Lepo pozdravljeni v novi oddaji podcasta iz centra Ogol. Danes zelo zaželen gost, verjetno z moje strani, mislim, da smo se že eno leto ljubima. Zdravo, Darko Milanič. Lepo zdravo. Upam, da smo ti našli dobro okolje. Smo v hotelih Life Class Portorož. Trenutno se nahajamo, da bom prav povedal, v restauraciji Salina. Mislim, da je primeren ambient za najno druženje, tako da bom imela mir, pa da bom lahko veliko povedla. Se strinjam. Na začetku te vprašam, moto naše oddaje je, nogomet je veliko več kot le zmaga in poraz. Kakšno je tvoje mnenje na ta naš moto? Se strinjaš z njim, bi kaj dodal, kaj je tebi dal nogomet v življenju do vsem, glede na to, da verjetno nisi zaključil svoje zgodbe? Nogomet je široka zgodba za nas, ki smo upleteni skozi celo življenje v to, ne? In ki ga imamo radi, tako da od igre do zmag, ko bi si rekel, do porazov in vse to neka skupaj življenjska zgodba, tako da je zelo širok pojem, ki dejansko no, ni konca, ne? Gre dalje. Se pravi, ne, je veliko več, ko smo se tako pogovarjali o nastajanju te oddaje na koncu, ne? Smo se ugotavljaš, da tisti, ki so enkrat v nogometu, nekje ostajajo vedno radi tu zraven, tudi takrat, ko ne morejo več igrati. Ne? Na koncu tudi mi, ko smo ustvarjavci te oddaje, ne? Smo vsi nekje igrali ali smo potem trenerji, eni še aktivni, ne? Ampak ves čas se družimo, mešamo, na novo spoznavamo ljudi, nove zgodbe, ki nas povezujejo ali pa, jaz mislim predvsem, da nas delajo boljše. Je tvoja zgodba, lahko rečeš, da tudi, da si skozi nogomet raso postajal boljši, da si danes tu, kjer si, kjer vemo, pač večina nas ve, kaka je tvoja zgodba, malo bomo probala v tistem prvem delu vsem obnoviti, ker verjetno tisti mlajši pa ne vejo, kako je to zgledalo v tvojih začetkih. Ne? Verjetno je malo tistih, kateri so se nekoč ukvarjali z nogometom in potem čisto zgubili stik z njim. To mislim, da jih je zelo malo. Ne? Tisti, kateri smo noter, ostajamo za zmeraj, kot si rekel, v takih ali pa drugačnih vlogah. Ne? Ali dejansko aktivni, kot trenerji, ali kot neki delavci v nogometu, ali pa kot navijači. To se ne neha. To je živo bitje. Tako kot je, jaz zelo rad rečem, da je svečenica živa, da je moj vsak dan, ko sem recimo na tej poziciji trenerja, je živ, se nekaj dogaja, se nekaj spreminja, je to vse skupaj živo bitje, ki se vrti naprej. Ok, ti si praktično skoraj tudi domačin, ne, Izolan. Ja. V enih od prejšnjih oddaj smo se pogovarjali, iz katerega kulturnega okolja izhajajo naši reprezentanti, ne, glede na to, da si tudi bil potem naš reprezentant. Kdo je tebe sploh navdušil? Se ti spomneš te ideje? Je bil oče, ki je bilo, to je pa če rečemo ena od teh zanimivih statističnih stvari, bilo, da so očetje zelo pomembno vlogo odigrali v teh slovenskih naših reprezentantih, da so šli v nogomet ali pa potem ustrajali v nogomet? No, mislim, da ja. Zdaj, tako na prvo bi rekel, da sigurno, zdaj tega, ker je bil športnik, ker je igral košarko, ker je tudi bil aktiven nogometaš in ker smo bili kot otroci upleteni v šport, še posebej v nogomet. In potem pa kraj, v katerem smo živeli, se je igral nogomet od malih nog, stalno smo ga igrali z vsemi, ki so tam bili, od teh, ki so živeli v zgradbi, smo brcali najprej po dvoriščih, potem po onih igriščih med bloki in pol organizirano v klubu in tako naprej. V glavnem parki, ceste, vse, kar je bilo možno, dva kamna, dve palci. Igrali smo posod, igrali smo, jaz se živo spomnim, da sva s bratom igrala v stanovanju, ko zdaj to stanovanje, v katerem živi on, pridem, sem iz ita hodnik zelo majhen. Takrat se mi je zdel zelo velik. Je bilo ko možno, pravo igrišče smo igrali ena, ili igrali. Možno. Ja, tako je. Pa poštarta to, smo vse smo izkoristili. Ja. Ok, kdaj si pa ti pol tako začutil, da bi, ali pa so ti povedali, ej, Darko, ti bi pa lahko nekaj več naredil v nogometu. Je bilo to dosti hitro? Ma,
Tako, jaz sem nogomet zelo rad igral in predvsem v tistih cajtih je bilo tako, ne, da nisi igral z svojim vrstniki. Si igral s tistim, kateri je bil v tistem trenutku na dvorišču, na igrišču kasneje in tako naprej. In sem igral kot mali fant, da ne bom koga užalil, tudi z bosančki, ki so prišli po službi in so bili starejši verjetno od mene tudi po 20 let, ali pa še kaj več. In smo vsi brcali. In potem se hitro vidi, kdo kam sodi. Ti, ko je bil kaki šef bande v kraju, ti pridi in pol čutiš, da nekaj veljaš, ne? Ko te zberajo. Ja, ja. In pol je bilo tako in pol se ti enostavno skozi čas vidiš, da bi lahko nekaj bilo. Dobro sem se počutil temu, zelo. Zelo rad sem in igral in tekmoval že kot mlad in potem je nekako ampak ni narisano. Ampak ni bilo to tako kot danes, ne, u šest pa že gremo v klub, ne, pa že resno treniramo. Ne, mi smo, pa... mislim, zdaj govorim, kot da smo živeli pred 300 leti, bo je bil čas drugačen. V glavnem, nogomet ni bil preko cele sezone, to pomeni, mi smo imeli konkretno pauzo preko zime, tako da sem treniral namizni tenis po zimi, normalno v dvorani in igral basket, igral druge športe in bil tudi drugače aktiven. Ne. Potem pa jasno, ko je prišlo lepo vreme, smo šli na igrišče in brcali. Mislim, da nam je to dalo neko širino. Ampak ravno to, kar si zdaj rekel, ne, včasih je bilo zelo veliko športov v nek tem začetnem starostnem obdobju, nekje 11, 12, 13 let. Ne, in smo kasneje se v bistvu specializirali, če tako rečemo. Ne. Danes pa praktično ni več časa. Ti kaj pogrešaš to, da bi se tu mogoče malo več širine ustvarjali, tako kot si rekel. Ne. Jaz večkrat sem že omenil to knjigo Razpon, ne. Jo priporočam še enkrat vsem, ne, ker ravno o teh stvarih govori tudi o Rogerju Federerju, ki sicer ni z nogometa, da je prej en kup drugih športov treniral, preden se je odločil konkretno za tenis. Ne. Se strinjam, da je potrebno pač primerno času, v katerem živimo, je potrebno probati več športov ali pa nasplošno dobiti neko širino. Sem pa drugače mnenja, da ne mislim, da je takrat, ko smo bili mi majhni, ko sem bil jaz majhen, bilo bistveno boljše ali pa boljše kot je danes, samo drugače, nič drugega. Ja, drugače. In čas danes, je drugače teko, ne? Danes je pač dobro prilagoditi, izkoristiti prednosti, katere današnji čas za mladino ima, jih pa pustiti, da so radovedni, spustiti, da se najdejo tudi kasneje se potem že vidiš, kje se najboljše počutiš, kaj ti najbolj leži in je treba probati, ja. Ne, sej, pa kdaj si pa ti v bistvu, da se spomneš, da si pa resno začel trenirati, da je bilo to nek resen proces, trikrat, štirikrat ali večkrat na tednju v klubu noter? Tako je, jaz sem resno treniral od prvega treninga, katerega sem upravil, kot majhen, resno, ja. V kakem smislu, da sem bil zavzet, da sem bil poslušen, da sem hotel izkoristiti trenutek, katerega mi je recimo trener dal na razpolago. Ne? To je, ja. To sem jaz. In spomnim se recimo momenta, ko smo prišli kot majhni na igrišče in je trener, ne bom povedal, kateri je, rekel, ajde vi mali pejte tam, igrajte, starejše je pa vzel pa je treniral. Sem bil strašno užaljen, da ni mene treniral, da mi je rekel, da igram. Ne? Tako jaz sem od prvega dne želel trenirati in mi je bilo všeč, ko me je trener nekaj naučil. In je bilo kar nekaj trenerjev v Izoli, katere sem imel izredno rad, kateri so se nam posvetili, so bili entuzijasti in so dali v tistem trenutku vse od sebe, da bi se mi fantje počutili dobro. Ampak to je zgodba, v bistvu se v Sloveniji, smo prej ugotavljali, tudi dosti hiter zaključi, se pravi, ti že kot mladinec zapuščaš Slovenijo. Ja. Kak je sploh bilo v tem času, da so, da te ne vem, en velik partizan na koncu, kje so tebe videli, kje so te našli, gledam to, da to ni bilo in stato, koliko je danes, pa ostalih internetnih programov, a ste na kakvom turnirju bili, da te je nekdo opazil pa rekel, ok, to je to, to mi rabimo. Prvo je
ena ful pomembna stvar je ta, da, da so iz Izole, Izola je bila zelo nadarjena, izredno veliko dobrih nogometašev je bilo in tisti, kateri so se v nekem trenutku odločili iti v svet, svet je bil takrat tudi tu Ljubljano, igrati za Olimpijo ali pa za Maribor, so se zelo, zelo hitro vrnili domov. Jaz sem rekel, da če bom kdaj šel, se ne bom vračal tako hitro domov. To je bila prva stvar. To pomeni, da sem bil zelo ambiciozen, ne vem, in, in sem tudi to odločitev, da se nekam odpravim, tehtal. Ni bilo to tako, da bom rekel, ja grem brez da bi, sem kar, kar dolgo se odločal, potem, ko sem bil star 17 let. To se je jasno pri meni dogajalo že prej, da sem se odločil, da če grem, enkrat bom ostal. Ja. Vse naredil, da tam ostanem. Zdaj pa, kako so me pa videli? Videli so me pa skozi to, da je bilo takrat zelo lepo organizirano, smo imeli pionirske, mladinske republiška prvenstva, da smo se zbirali reprezentanti Slovenije v Ljubljani na akcijah, da smo potem hodili na turnirje in na teh turnirjih so nas imeli na pladnju. So bili skauti in, tam. Tako, so bili tele selektori reprezentanc. In sem bil potem tudi po enem takem turnirju poklican reprezentanco Jugoslavije, mladinsko, z ostalimi Slovenci, ki so bili nadarjeni. In, in kako je prišlo pa do tega prestopa v, v Partizan, dejansko je bilo tako, da brez nekega razmišljanja, potem jasno kasneje vidiš, kaj je bilo odzadaj, so me v, v Medulinu, smo bili na nekih zimskih pripravah, so me igralci Partizana neverjetno pazili. Na vsakem koraku so bili z mano, sem se počutil kot car, ful dobro sem se, res, veš, onako, ko banda zraven tebe iz Partizana, ti si iz neke Izole kao prišel. In potem pa Zvezda so dobili nalogo, ne? Da so me, takrat so me obdelovali in pol, v enem trenutku me je nekdo od njih tudi vprašal, pa kaj bi prišel ti k nam, ne? In jaz sem ko, ono, seveda bi prišel, ne? Ma ni minilo en teden, so bili pri meni doma. In, to ni bilo klica, to je bilo kar na... Ne, to, tak, veš kako je, ja, ni bilo klica, ne, bilo malo drugače kot danes. Tele so imeli, te veliki klubi so imeli klub prijateljev ali klub navijačev v vseh teh mestih in ljudje, ki so navijeli za Partizan tle iz tega našega kraja, so prišli k meni domov, se smo se jasno poznali in, in potem, če sem jaz rekel, da, da grem, kaj sem tel? Nisem mogel reči, da ne. Čuj, pa si kaj razmišljal, v bistvu, kaj to za tebe pomeni? Se pravi, zdaj iz Izole v Beograd, to je vsem, če danes gledamo, precej dalje stran od, od, od tvojega doma, takrat tudi povezave so bile še vedno malce drugačne, ne? Kakorkoli gledamo, tudi avti so bili malce drugačni, da, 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 da se malo pošalma, ne? Si se kaj vsem pozanimal, kako izgleda mesto, kako izgleda akademija, so ti kaj predstavili zadevo? Ma niti ne. Dejansko me je to, da sem jaz takrat z fanti se tako dobro počutil, da so mi bili všeč, kako se obnašajo na igrišču, kako se obnašajo izven igrišča, kako to vse skupaj deluje pri njih, v tej skupini. Mi je bilo ful dobro. Druga stvar je bila, da me malo, malo me je mučilo to, da v tistem času je bil Koper v medrepubliški ligi zelo dober in da me je tudi Koper hotel med. In potem me je to malo, mi je to malo otežalo odločitev. Sem se pa odločil čisto na osnovi tega, da sem rekel, da pridem. In pol sem rekel, zdaj, če si to rekel, beži in ne vračaj se. In, in je bilo, je bilo super dobro, jasno, da vmes je bilo tudi, je bilo treba preživeti od domotožja naprej, no, sej, od vsega tega, ke to je od tega, da si čakal v vrsti za poklica domov po 5 ur na pošti, to je zdaj, ko se spominjaš, je smešno si to, to je tako hecno razlagati. Toliko ljudi je bilo v vrsti na pošti? Tako ali kaj, slabe si... zveze, so, povezave so bile, tako polno ljudi je bilo na pošti, ki so klicali domov, da enostavno si moral se za čas poklicati. In Beograd je bil v mojih časih res zelo, zelo daleč. To ni tako kot danes. Tako da greš v Brazilijo danes. Tako. Da si ljudje predstavljajo približno. Ne? Res. In potem doživiš ti Beograd, ki je popolnoma drugačen kot
tvoj dom. Ne? V tvojem domu je, obstaja pač neka kultura, je neko pravilo, tu se tako igra vse skupaj, življenje se igra na tak način, potem pa priješ v Srbijo, v Beograd, ko je vse bistveno drugače. Ker to je meni je fascinantno, ne, ko se res, mislim, da do zdaj vsi igravci, prvi prestop tujina, kar smo jih zdaj imeli vdaje, ne, a si kaj se pozanimo, kaka je kultura, hrana, odnosi, ne vem, tako, ne, ne, sam da grem, sam da, potem pa prideš, pa vsi kulturni šoki, pa kje boš spal, pa kaj je, kaka je hrana, pa kak je jezik, mogoče pa za tebe verjetno jezik, ni bil to velika barijera. Srečo sem imel, da je Partizan res izredno dobro organiziran klub, bil v tistem času, da so zelo skrbeli za ljudi, katere so se odločili pripeljati v svojo sredino. Kje si pa živel takrat? Prestopila sva z Boškovićem, golmanom. Oba, en iz Kopra, jaz iz Izole, sva prestopila v Mladince Partizana. In sva skupaj najprej živela pri njegovem stricu. Približno kakšen mesec sva bila tam, potem sem se jaz odselil in so me namestili pri družini enega soigravca. In je pač bila ena soba fraj, zelo gostoljubni ljudje, super dobro sem se počutil pri njih in mislim, da je to fajn pripomoglo k temu, da mi je to prvo leto šlo zelo lepo mimo. Da sem se zelo hitro vključil v njihov kraj, smo trenirali zjutraj, vmes igrali basket, popov zvečer na drugi trening, to pomeni aktivni preko celega dneva in mi je to zelo, zelo olajšalo. Kako ste imeli pa šolo organizirano? Jaz sem končal doma tretji letnik srednje šole in sem potem četrti letnik, so mi omogočili, sem delal samo izpite. Aha, ko si se vračal domov, tako, sekundar si v izpite tako, in to tako, je to. Tako. Okay. Zdaj, če tako gledamo, ne, danes imamo veliko težav prehod mladince v člane. Ne. Zdaj, ti si bil v bistvu evropskem klubu takrat. Ne. Partizan je vsem želel na veliko sceno ali pa je bil na veliki sceni. Ne. Koliko je tebi bil težek prehod, rečemo, v tistem obdobju? Glede na to, da vemo, da Jugoslovanska liga je bila verjetno zelo blizu peterice, če danes govorimo po kvaliteti igre. Ne. Izredno težek prehod. Mislim, da če bi danes recimo sinu moral svetovati ali iti v mladince ali ne, bi verjetno rekel ne, pejdi reši kam drugam. Tisto sezono smo bili državni prvaki, to z tako razliko, da je bilo noro. Suvereno, je. Suvereno. In vse se bojo. Če bo kdo to poslušal razgovor, se bojo moji sovrstniki iz Slovenije spomnili, kako je bilo to suvereno vse proti ostalim. In iz moje generacije takoliko nihče ni. Dva sva podpisala pogodbe, ostali so se razbežali, po domače povedano popišani, vsi nekateri nehali, razočarani. In to zelo dobri igralci, veliki talenti. Ampak, a si ti v tem obdobju, razen tega, kaj pač... Razen tega, zdaj ti govoriš od jutra do večera sem bil aktiven, se pravi tudi z drugimi športi in tako naprej, pa si še razmišljal, da še potrebuješ kaj dodatno za to, da boš ti lahko uspel? Ne, ne nikoli. Jaz vidim to kot veliko srečo. Zdaj tega, ki sem imel zmeraj jasnega guruja, kdo je bil moj, jaz njega poslušam, jaz ne poslušam 10 ljudi ali pa 20. To pomeni moja ideja je popolnoma jasna, kaj moram jaz delati. Tako je bilo v Izoli, ko me je nekdo treniral. Meni je trener bil bog. Nihče drugi. Trener je rekel, da moramo jesti 3 ure prej. Mama, prosim, naredi ko se. Pa to je res. Ja, ja, to je res, ja. Zdaj se lahko nasmejemo. Pa tako je bilo. In mislim, da je to velik plus. To je sreča. V Partizanu trener mladincev, legendarni trener, strah in trepet po drugi strani, pomagal, ko je treba, grob, nežen, vse je bilo pomešano, vendar mi smo njega poslušali. Nismo poslušali drugih 10, kaj moramo delati na igrišču, kako moramo se obnašati. On je bil naš guru, on je rekel tako in tako je bilo. In jaz sem tako vzgojen in meni to ni predstavljalo noben problem, mislim, da je bil celo bistveno lažje. Ampak
zdaj sem te mogoče tako malo med vrsticami zaznal, ne, da hočeš reči, da danes imamo veliko problema s tem. Ne. Ampak je bilo včasih vseeno zelo podobno. Vse ljudje so hodili okrog, te trepljali, ti svetovali. Zakaj je bilo drugače, da ste vi, rečemo, se lažje odločili, da poslušaš trenerja? Ne, mislim, se ne strinjam s tem, da je bilo, da je bilo toliko vplivo, bistveno manj. Je bilo manj vplivo. Bistveno manj. Od televizijskih oddaj, od danes informacije ogromno. Recimo, ko si me vprašal, če sem rabil še kakšen dodaten trening, niti slučajno, mi ni padlo na pamet. Ker je trener rekel, da moraš počivati. Pa, trener, tako, trener je rekel, da moramo delati to, po drugi strani, nismo imeli na razpolago vsega tega, kar imamo danes na razpolago, kaj imajo danes mladi športniki na razpolago. Polno informacij in splet je poln dobrih stvari, poln tudi takih stvari, kateri te lahko življenje, tvoje športno pot otežejo konkretno. Ja. Zdaj, da malo predstavimo stvari, ne bi to mogoče v samim nastopanju za prvo moštvo Partizana, ne? Ti si kot zelo mlad dobil poklic tudi za jugoslovansko reprezentanco. Ja. Dej, povej, kak je ta občutek, glede na to, da Jugoslavija takrat, to, če govorimo zdaj, glede na to, da snemamo ravno v času svetovnega prvenstva, da ne bi Jugoslavija bila na svetovnem prvenstvu ali pa v izločilnih bojah, je bilo skor nepojmljivo. Ne? Kak je občutek, ko si dobil, rečemo, povabilo za jugoslovansko reprezentanco? Veš kako, mi smo pričakovano ali šokantno? Ma ne, tako. Jaz sem bil v tistem času igralec, kateri je kar nekaj časa že igral v prvi jugoslovanski ligi, v velikem klubu, z velikimi ambicijami, dobro voden, odličnega trenerja smo imeli, bili tudi zelo nadarjena generacija. In potem, kot vse v življenju, se ti mora tudi malo nekje, se mora nekomu nekaj zgoditi, da nekdo dobi priložnost. In tako se je meni zgodilo to, da sem na eni tekmi bil, nisem bil izbran za reprezentanco, ampak sem bil v reprezentanci novinarjev in sem na te tekmi zelo dobro igral za reprezentanco novinarjev. In se je nek reprezentant poškodoval, prvo naslednja tekma sem bil jaz zraven. Recimo pač, se mora nekaj zgoditi slabega nekomu, da dobiš priložnost. Je pa bilo, mi smo se konkretno kalili v slačilnici, ki je bila zelo daleč od prve slačilnice, TNT skupina, to pomeni, mlajši verjetno ne bojo razumeli, treniram, ne igram, treniram, ne, to je bila ta slačilnica, ko nisi niti slučajno dobil šanse, ne, ko te je še ekonom grdo gledal, ko si prišel po stvari, kao kdo si ti, kjer si zdaj ti prišel, ne, in to te vse naredi takega. Če to preživiš, potem preživiš marsikaj. Tako da se zelo lepo navadiš na vse tak, kar te čaka potem. Ne. Tako da ni nič slučajno. Najboljša tekma teh petih tekm, ko si imel za jugo reprezentanco? Recimo, da ena tekma, katera je bila zelo pomembna, čeprav jaz svoj poklic, vse te tekme doživljam vsako po sebi kot najbolj pomembno. To pomeni prva naslednja, ki jo bom igral, bo zame najpomembnejša. In je pa sigurno bila za ostale zelo pomembna tista proti Avstriji na Dunaju, ko je bilo že konkretno slaba situacija. In pa spomenu pa logično proti Braziliji, v Braziliji to pač nima. Na Marakani? Ne na Marakani, na drugem stadionu. In pol pa, to je bilo pet tekem v kratkem času, se je zgodilo z izrednimi nogometaši in potem pa zelo hitro slovenska. Si pa še vedno v stiku verjetno z nekaterimi, ne? Z nekaterimi ja. Ker to spod, potem spet prijemo. Ne? Igrali smo nogomet, ampak ta prijateljstva in vse ostalo pa pol ostaje, pa spomini. Najlepše pri vsemu temu je, ker dejansko ti ne moreš ostati v dnevnem kontaktu z tolkimi ljudi, ki jih srečaš. Ne? Ker se leta naberajo, potem je teh ljudi res ogromno, vendar je lepo, ko se vidiš, da
da čutiš to spoštovanje, da čutiš pripadnost eni skupini ljudi, ki je bila, ki je v nogometu in ki ga ima rada. In to mislim, da je zelo lepa stvar. Zdaj, rekla sva, apsolutno ne želim tudi jaz kaj veliko politiki govoriti. V glavnem, ti si na nek način žal bil v obdobju, ko je Jugoslavija razpadla. To je pač pomenilo, da ne boš več igral za jugoslovansko reprezentanco in si začel igrati za slovensko, ampak a bi ti v drugačnih okoliščinah bi verjetno dlje časa ostajal v Partizanu ali si imel že kako tendenco tudi, da bi šel kam drugam? Ne, sigurno ne bi še bežal iz Partizana. Ker meni je pač ravno zanimivo to, ne, ko danes gledamo igralce, ne vem, koliko klubov zamenjajo. Ne. Menjajo ponovadi po 10 ali pa več klubov v neki svoje igralske karieri. Marsikdo je samo na vsako sezono že skoraj menjuje. Ne. Ti si pa bil v bistvu Partizan 5 let in potem prestop v Grad, v Šturm, ne, kjer si igral naslednjih 7, skoraj 8 let. Partizan v 8, v Šturm 8, skoraj. Ja, ok, člansko je bilo Partizana 5 let. Ne. Kak ti v bistvu si to doživljal? Zelo pomembno bilo, da se ti nekje ustališ in da si tam noter varen, ali te je kdaj gnalo tudi kaki drugi izzivi? Ma meni je, kar se tiče, čisto kar se tiče Partizana, je bilo, jasno v tistem trenutku tega nisem opazil, vendar je bilo čisto vse splanirano. To pomeni, klubsko vodstvo je planirano. Planiralo, kdaj bo kdo dobil priložnost, kdaj bo koga potisnili. Zakaj to govorim? Zato, ker se je zgodila sezona, predno je Ivica Osim prišel, to pomeni leto 90, Miloš Milutinović, legenda jugoslovanskega nogometa, je prišel za trenerja. In do takrat sem jaz dobival priložnost, pa me kar naenkrat tema pojedla za mesec, dva, pa sem spet dobival, pa nisem dejansko sploh razumel, kaj se dogaja. Pa se ni noben tudi pogovarjal? Ne, to niso časi, ko se kdo ostava pogovarjal. Takrat se niso pogovarjali. Preživi, takrat trpi. Ti sam razčleni, vidi, delaj tvoje, da delaš in bomo videli, kaj bo. In jaz nisem razumel sploh, kaj se dogaja. Niso mi ta nihanja v temu, da igram, pa da ne igram, sploh mi nisem jih dojel. In potem, kot pravim, leta 90 je prišel za trenerja Miloš Milutinović in kar naenkrat sem jaz bil dejansko ne v prvem planu, še več kot v prvem planu, v medijih prisoten non-stop. Tako da so igralci, ki pač niso bili v prvem planu, normalno začeli že provocirati, da kaj je s tabo, kaj se dogaja, da kar naenkrat odpremo predal, skočiš ti van. Ne? To je bilo dobesedno tako. In potem dojameš hitro, da si na vrsti ti. Aha. Enostavno, da si na vrsti, če imaš kvaliteto, videli so jo, zdaj si na vrsti ti, da mi naredimo nekaj, da bomo lahko preživeli nazaj naprej za nekim transferjem. In ta čas je zame prišel, pa če je potem vmes se zmeraj nekaj zgodi, da se te plani potem ne uresničijo, kot bi se morali, ker dejansko je pač moj domet v tistem trenutku bil večji od tega, ki sem ga naredil, pa sem ta korak, ki sem ga naredil v Avstrijo, je bil, potem se je pokazalo zdaj tako polno. No, to me zanima, ne? Zakaj Graz, zakaj Šturm? Ker v tistem momentu, a je Šturm že imel plane tako velike, ker kolikor jaz vem, je v bistvu z Osimom se naredil ta premik na vzgor. To je bila zame je bila v tistem trenutku neznosna situacija, zaradi tega, ker je konkretno bila vojna pri nas in nisem več normalno zdržal vsega tega, kar se je dogajalo, ne samo jaz, tudi ljudje okoli mene. In potem sem se dejansko odločil, Osim je v Šturm je prišel njegov dober prijatelj za športnega direktorja, je vprašal, priporoči nekaj in je priporočil mene, jaz sem potem logično pristal, grem in prišel sem v zelo majhen klub. To pomeni, ja, to, kar se je kasneje zgodilo, človek ne more verjeti. Sej zato, ne, ker glede na to, da se pravi, ti takrat si bil
A jugoslovanski reprezentant. Igraš za en velik klub v bistvu, ne? Ker Šturm je v primerjavi s Partizanom v danem momentu bil precej manjši. Ne? Ja. To je to. Ne? Ok. Zdaj pa jaz bi mogoče tu vse malo pohitril, ne? Zdaj smo že pol urce smo že v pogovoru. Če mi dva govorima o Šturmu, me predvsem zanima, verjetno zelo velike spremembe se v Šturmu zgodijo, ko pride, se pravi, osim. Kaj je na njem tok drugačnega, da je on lahko začel pelati stvari v neko drugo smer, a je vsem tudi, ker takrat je tudi ste menjali predsednika v klubu, kakor sem jaz pogledal zadevo, ne, ki je tudi imel idejo, da bi naredil Šturm večji. To pomeni, prvi tujec, katerega je novi predsednik pripeljal, sem bil jaz, osem je prišel potem leto in pol za mano v klub. Klub, ko bi rekel, z veliko tradicijo, to ja, vendar v nekem evropskem merilu zelo majhen, neprepoznaven totalno in vse skupaj na takem nizkem nivoju, v primerjavi z Partizanom ali pa z nekimi velikimi klubi. In s prihodom Osima se vrnem na predsednika, izredno ambiciozen tip, noro ambiciozen, samo bi zmagoval, bi bil z taboljšimi, bi bil v taboljših hoteli, bi se peljal z najboljšimi avti, najboljšimi avtobusi, bi imel najlepše igralce, najboljše igralce. Pa je vlagal tudi toliko? Ja, je kar konkretno vlagal. Je bil, ja, okay. Zelo veliko karizmo je človek z izredno karizmo in sposobnostmi. Je tudi konkretno vložil, pripeljal Osima, kateri mu ni pustil, da deluje na tak način, kot je deloval do takrat, ker je on poseben v vseh merilih in je zelo hitro idejo v nogometu, katero je imel, prenesel na fante, ki so tu bili. In podporo je imel izredno veliko v predsedniku in športnemu direktorju. Predsednik mu je, ker je bil ambiciozen, mu je pripeljal dejansko kvaliteto in je bil pripravljen tudi korigirati, ko bi rekel, kakšnega dati stran, če se ni pokazal, pa pripeljati kaj drugega. In potem z leti se je naredila neverjetna zgodba, za katero je dejansko v prvi vrsti zaslužen pokojni Osim, potem pa še vsi ostali zraven, kateri smo dali pač normalno svoj del. Ker vem, da sem se z enim od teh igralcev, ki je s tabo tudi igral, ne, pogovarjal, pa je rekel, da najbolj zanimivo je bilo pač to, ne, da prvo je bila zelo velika konkurenca, zelo veliko kvalitetnih igralcev, ki lahko praktično kogarkoli se je nadomestil, ne, da ste imeli na začetku vedno po 36 igralcev, to drži? No, ne spomnim se. Tako pa, kaj imam jaz v mojem spominu je, da je on dejansko zelo nerad menjaval, da je imel vsaj v prvih sezonah 15 igralcev, drugo so bili mulci, ja. Tako da se ne bi strinjal s tem. Da je bilo, kasneje je bil že širok kader, ko je bila to Liga prvakov, je bilo že to bistveno širše in tako naprej. Na začetku pa sigurno ne. Aha, pa je to kasneje bilo, pa so bila pa to naslednja leta. Ja. Ker je pa rekel tudi, da same priprave Perosimo so bile pa zelo intenzivne in zelo naporne. Ne? Da je bil tisti ruski sistem velik teka, se tega kaj spomneš? Se spomnim, seveda njega sem imel in v Partizanu in v Šturmu dolgo, njega sem imel dolgo. To pomeni, večinoma svoje nogometne karijere me je treniral on. Da je bila Ruska, ne bi se strinjal z rusko metodo, ker če bi to delal, on ne bi naredil take dobre igre. Da je bilo pa zelo intenzivno, je pa bilo zelo intenzivno. Da je bil pa predvsem, se pravi, ta pripravljalni del, da je bil zelo veliko tekaškega, potem, ko se je pa začelo žogo, je pa uvajal predvsem več igralnih oblik, ki pa v tistem obdobju še pa niso bile toliko upeljane. To se strinjam. In da ste imeli zelo veliko nalog znotraj igre, ki so danes, bomo rekli, dost normalne, za tisti čas pa ni bilo tega toliko veliko, se pravi, omejitev v igri, velikosti, menjavanje velikosti prostora. To je res. Ker to se spomnim tudi, da smo z dr. Verdenikom
ko smo tudi prej se midva pogovarjala, ne, da je redno se vozil v Graz in špioniral, kaj osim dela, zato da bi potem lahko in da je tudi velik tega, ko je imel potem dr. Verdenik en 15 let nazaj predavanje z igro do igre, ne, ne vem, če si zasledil to, je hodil pač po Sloveniji pa poskušal tudi malo trenerjem pokazati, kako se da zelo veliko skozi igralne oblike dosežiti noter v procesu treniranja, ne, da je večina teh stvari pač pobiral tudi od Osima. Ne. Koliko si pa ti doživljal te igralne oblike, glede na to, da to niso bile toliko standardne takrat način treniranja? Ste imeli igralci kaj težave s tem? Veš kako je, predvsem smo imeli težave s tem, da je bilo vse skupaj tako intenzivno, da smo bili na limitu non-stop. To pomeni, da nas je teral in da je bil zelo nezadovoljen z vsako predstavo, ne glede na to, kakšen rezultat si naredil, ali so te dejansko si čutil ti, da si bil dobro, odličen ali kakorkoli, to ni bilo dovolj dobro. In da je bil tak zelo, zelo zahteven v vsemu, kar se dogaja, da je želel, kar za tiste čase ni bilo vsakdanje, da igramo zelo, zelo hitro in da pridemo hitro nekam naprej. To nas je silo, da to mu je bilo, v glavnem mu je bilo to, da je želel, da smo zelo, zelo hitri. In on je bil dejansko mojster tega, da je naredil igro z žogo, za igro brez žoge, to pa ni obstajalo. To pomeni, to je pa pustil, da se mi sami nekako organiziramo in je jasno potem z igralci, katere je pripeljal, se klub je pripeljal na koncu igralci iz Bundeslige in vse posod smo imeli neke izkušnje, neko znanje, smo sami to porihtali. V tistih časih se je še dalo, ne, da si malo improviziral, malo si se lovil, malo si se zmenil sam v igri z žogo, pa je bilo skozi trenažni proces, je postalo zelo enostavno vse. Zdaj tega, ker si ponavljal in delal non-stop eno in isto. Pa je, to pomeni in v obliki, se pravi, teh strukturnih, igralnih situacij, kjer imaš ti šablono, da bomo mogoče, ja, ali bolj v zahtevah znotraj igralne oblike. Šablon ni uporabljal. Aha. Šablon sploh ni uporabljal, zelo, zelo dosti je uporabljal neke situacije, v katerih si 3-3, 4-4, to je bilo non-stop na tapeti. Kasneje, ko smo to imeli že v krvi, da je stalno naprej, stalno na nekega tretjega in je to postalo normalno, nas je dal potem v 10 in smo igrali zelo dosti. Zelo dosti igar je bilo. Pa je že takrat stiskal prostor, tudi on, da se ni igralo na celo, da se je igralo na stisnjenem malem prostoru. Ne. A ti se pa je igralo, ker danes je zelo trend, ne, ja. da se igra v malih prostorih. Ne, njegov moto je bil preko celega in se je dosti kad zgodilo, da na koncu treninga je bilo 5-5 na eni strani, 5-5 na drugi, ko nisi mogel več hoditi. Ker ni več šlo, on pa na strani pa tulo, kaj? Ma je, on je pa samo hitreje. In je bilo hitro, zelo hitro, za nasprotnike je bilo zelo hitro. Zdaj, da še malo gremo, se pravi, v tem obdobju, moramo se en vedeti, ne, so VHS kasete, ne. Oni tam mlajši, ko je zelo težko vedeli, kaj je to, ne. Ker smo se tudi, ne vem, z Bojanom Prašnikarjem smo se isto pogovarjali, je rekel, ti si lahko nasprotnika proučil samo tak, da si se peljal pa gledal tekmo, ne, ker še VHS kaset nisi dostikrat dobil, ne. A ste vi sploh imeli kakršnekoli video analize ali karkoli v tem obdobju? Kako ste se na nasprotnika pripravljali pa to? Nič ni bilo. Tega ni bilo? Ne. Kaj so nas učili? Jaz sem imel srečo, da sem imel že v Partizanu trenerje, ki so bili na evropskem nivoju marke, pokojni Paunović, pokojni Rašović, ta dva sta imela kilometrino konkretno v reprezentancah in po tujini. In od njih moraš pobirati. In ena zelo pomembna je bila ta, da smo igralca, katerega nisi poznal, 5 minut časa ti dam,
moraš ga prečekirati. Moraš točno vedeti v 5 minutah, kaj on dela. Dejansko ne moreš vedeti, ne, kaj, kaj bo on delal. Ne. Vendar je, bil, je bila to analiza oziroma priprava na tekmo je bila ta, da moraš čim prej pogruntati, kje je on močan. To je bilo to. Zdaj, pri Osimu ste vi že prehajali v igro štiri linije. Ne? V Partizanu še ti tega nisi igral. A še ni bilo? Ne, on je igral s tremi. Ste igrali s tremi? On je igral s tremi, ja. Je še bila klasika takrat. Aha, ne, okay. Ker pol ti v bistvu v svoji karieri si vedno igral tega centralnega. Pri Đuričiću eno sezono v štirih. Aha. To je, on je, on je bil eno sezono. Koliko je pa te bilo, rečemo, težava to? Da si... Meni je bilo dosti lepšega to treh. V tri? Zakaj? Samo en razlog. V štirih centralni branilec samo pas neki in te ne pusti niko. Pri Osim je zahteval od naš štoperjev, njegova ideja je bila, da če štoperji ne znajo igrati in ne delajo viška, ti ne moreš ne ustvariti višek. Vse je nekako poštimano, vse je nekako preveč šablonsko in on nas je silo, mi štoperji smo tekmovali, kdo bo šel več naprej. To pomeni, smo se vključevali, mi smo bili aktivni, to je užitek je bil igrati, res. V štirih ni, mi ni bilo lepo. Zdaj te bojo igravci poslušali, bo rekli, zakaj, zakaj nam ni pustil, smo skozi v štiri. Pustim, pustimo. Ne, da morajo v štiri igrati, pa ne morajo čuvati. Ja. Ne, ok, zdaj, da, jaz bi počas šel na, na ta trenerski del tvoj, ne? Ja. Ampak vse ne moramo imeti mim tega, to, kar si že omenil. Igral si Ligo prvakov, za reprezentanco imaš 44 nastopov, edini gol, ko si ga dal, so ti ga poništili, ne? Ja. To boli. Ma, gre mimo. To je ti z Italijani. Ja. Prav iskal sem ga zelo še po YouTubeu, če ga mkjena. Dobar je bil z levo. Dobar je bil levo, pam. Ampak je vam padla, ne? Pa ni bilo vara, pa ni česar. Ne? Ampak še potem še na Euro 2000, kar pomeni, tvoja igralska zgodovina je tako res velika, se pravi, polna doživetega, tega adrenalina, zmagovanja, vsega tega. A ti lahko rečeš, da zaradi tega, ker si toliko bil zmagovalec kot igralec, da si, ko si enkrat šel potem v trenerski del, da ti je to ostalo. Da je pomembno, da si se naučil zmagovati. Mislim, da najpomembneje, da, da zmaguješ. Mislim, da se zdaj tega igramo, pa ne, ni povezano to čisto z, vem, za, z službo. Ne. Niso povezano, vsi zmagovalci. Povezano je, da sem hotel zmagati, ko smo, ko smo šutali na dvorišču, sem hotel biti prvi in to je to. Vem, ampak, ampak malo je takih, ko lahko rečejo, ne vem, da so že kot, se pravi, da rečejo, spucali smo celo ligo, bili smo sovereno prvi kot mladinci Partizana. Bili smo, ne vem, mali klub v Avstriji, pa smo zrasli do tega, da smo bili sovereno najboljši klub v Avstriji in še Evropa se nas je bala, ko smo prihajali v Ligo prvakov. Da, da si ti iz male Slovenije, kakorkoli se to mogoče čudno sliši, ne, da ti prihajaš na evropsko prvenstvo in se te tudi tam vsi bojijo, sploh po uni prvi tekmi z Jugoslavijo. Ne? A veš, kaj mislim govoriti? Ja, ja. To je pač, da ti ne glede na to, proti komu igraš, ne? Se ti ne obremenjuješ, ampak da hočeš zmagovati in da to nosiš sabo. Ne? A je to, se da to naučiti ali si ti rojen s tem? Ma jaz se nisem, nisem nikoli niti razmišljal o tem. To pomeni, to je enostavno tu. To je v tebi. Ja. Kaj pa, ko se ti z igralci zdaj okvarjaš? Ti opazuješ, a je nekdo tak tip igralca, ali meniš, da, da lahko ti kot trener še pol vplivaš na vse skupaj? Ma malce lahko vplivaš. Malce lahko, sigurno, pa ne ogromno. Malo pa že lahko vplivaš. Z tem, načinom. S tem, da mu ti daš neko zaupanje. Tako, kakorkoli. Pa odgovornost. Na tisoč načinov, katere delamo vsi mi vsak dan, ko delamo z fanti. Iščeš non-stop, kot sem rekel, da to naše delo je živo, iščeš non-stop vzvode, kako bi jih spodbudil k temu in da razmišljajo in da so aktivni, samozavestni, kakorkoli, odgovorni in vse to, vse zaradi tega, da bi na koncu zmagali. Kdaj si pa začel razmišljati, da bi trener bil?
Jaz sem po evru 2000 zelo hitro imel težave, za, konkretne težave za hilovo tetivo in sem se potem tisto sezono, tisto naslednjo sezono sem se mučil, operacija, rehabilitacija in sem imel časa preveč. In pol logično, ko čutiš, ne, ljudje se dobro čutimo in sem bil že zelo skeptičen glede svoje nadaljne karijere. Sem nekako čutil, da bo to tu treba hitro končati. In sem pol že med to rehabilitacijo, tako rekoč, lih toliko sem nekaj lahko migal, sem že začel za trenerja C in kar mi je super pomagalo, pol sem šel naprej in tako da tu se mi je to rodila ta neka ideja, da bi to mogoče bilo zame. Če pa je kdo od trenerjev, tako je osim, ne rečemo, ko je sta delala, da ti je kdaj prišel pa ti je rekel, ne. Darko, ti bi lahko bil. Ne. Pa to z trenerji takrat je bil Danes, večji pripad, ali kaj? Ja, res. Bolj ko te imel rad, bolj se ni pogovarjal s tabo. Bolj ko te imel rad, bolj te ribal. Ne? Če ja. Se s tabo pogovarjali, bilo že dobro. Tako da z mano se ni pogovarjal, osim kaj preveč. Ja, pa ostali, potem, ko nisem bil več njegov igralec, ja. Pred tem pa nekaj preveč. Ne. Se je bila konkretna distanca. In jaz sem vse trenerje, se jih ni bilo dosti, ker sem imel njega res tako dolgo, vse trenerje sem doživljal tako. Niso bili v takem odnosu, kot so trenerji danes igralci. Zdaj, se pravi, prehod med trenerje. Ne? Imaš neko super zgodovino za sabo. Ali ti gledaš tako, da so te igralci v štartu gledali drugače? Ker ne vem, zdaj, tam zadnji val igralcev, koliko še gleda tvojo karijero za nazaj, ne? Oni ta prvi verjetno so te precej drugače doživljali. Se pravi, kot igralec, trener, zdaj, se pravi, v tem prehodu, a si ti občutil te stvari ali ne? Ba, veš kaj, jaz nikoli zase nisem mislil, pa tudi danes ne mislim po recimo, nekih, kar nekih konkretnih naslovih in dosežkih, da sem niti najboljši, niti da vem največ. Jaz tako doživljam vse to nekako, da teče vse. To je moje poslanstvo, jaz ga delam tako, kot ga delam. Mislim, da se dajem svojo energijo v to po najboljših močeh in to je to. In tako sem tudi štartal kot trener s Tamalimi v Izoli, brez izkušen in mi je bil totalen gušt. Totalen. Sem užival, mi je bilo lepo, smo sodelovali noro, jaz sem jih imel rad in jih imam še danes. To je bil res čudovit čas. Potem sem po enem trenutku čutil, da zdaj je treba pustiti te Tamale in iti samo zaradi tega, da ne bi pri sebi jaz čutil, čakaj malo, kaj ti se hočeš preveriti na pravo sceno ali boš babysitter in boš vezal kopačke, ne, v tem stilu. Čeprav mi je bilo zelo lepo. Potem sem se res odločil, ajde, zdaj štartamo. Ne da je totalno druga zgodba, nego je, zakaj? Zdaj tega, ker sem jaz kot igralec, mi je bilo, se sem na začetku že rekel, da meni je bil trenerin, ko mi je nekdo ukazal, moški, ko mi je ukazal, tata doma, je bilo to. Ni bilo, da je bom jaz nekaj po svoje. Pol pa, ko to je moja osebnost, pol pa dobiš ti mangupe, ne, dobiš mangupe v Primorju in vidiš, vse se hitro navadiš, ne, logično se hitro navadiš, da je to nekaj drugega, in vidiš, da je ena druga zgodba, presenetilo dejansko me ni, da je pa drugače in da se moraš hitro navaditi, da včasih bi si želel, da bi bilo lažje, vendar na koncu vidiš, da ne more biti, ker smo si ljudje dejansko tako različni med seboj, da na koncu je to tisto ta lepo. Ker ne, pač, ko se pogovarjamo, ne, da biti igralec, ne, ti skrbiš zase,
da si ti zdrav, da ti igraš, da si ti v fokusu in tako naprej. Ko si ti enkrat trener, imaš tam 20, 22, 25 igralcev, odvisno koliko imaš velik, pač ta kader, ne? In ti se, več se, največ se ukvarjaš itak s tistimi, ki ne igrajo. Ne? In potem, koliko je to znotraj vseh teh idej, pa še rečemo uprava, ko ti pride svoje ideje zrave, ne? Koliko te je to presenetilo, rečemo, da moraš vse to menedžirati? Jaz sem bil, je prva velika razlika, ki je bila iz ene urejene sredine, v kateri sem bil, v Partizanu, urejeno, v nulo vse. Skrbeli so za nas, karkoli smo rabili sredi noči, je bilo poštimano. V Šturmu vsako leto boljše, na koncu poštimano že tako, da ne more človek verjeti. To pomeni, da ne znaš nič narediti sam, razen igrati nogometa. Pol pa priješ v realnost, ki je moraš narediti tisoč drugih stvari, ki dejansko niso niti tvoja naloga, ker ni nič urejeno. Ne? Od tega, da fantje ne jejo, da nimajo kje spati, da so jim ukinili hotel, ker niso plačali in take stvari, in padeš v čisto neki drugi svet. Sposobnost športnika pa je ta, da se hitro prilagodi. In to je naša sposobnost. In potem hitro zaplavaš. To je to čisto ne tako, enostavno začneš plavati med njimi, jih spoznavati fante, kakšne fore imajo, kaj jim paše, kaj jim ne paše. Logično je, da hočeš uveljaviti svojo voljo, logično je, da ne moreš zadovoljiti vseh in prej, ko dojameš, da te odločitve tvoje ne bojo nekomu pogodi, definitivno, boljše je. Če hočeš sebi dobro. Ja. Boljš odločati in tako je. Ker moram reči, da Admir Kršič je bil tudi eden od naših gostov, ne? Njega si imel v Gorici in je rekel, že takrat, kot v bistvu zelo mlad trener, je prinesel en kup inovacij. Se pravi, da si imel drugačen pristop. Kje si ti generalno iskal idejo? A je bilo to že pač ta, tako, zato sem te malo prej za osima tudi spraševal, ne? A je že en del tega tudi, da si ti pobiral določene stvari od Ivice, ne? A je bilo to neki Partizan, a si že iskal tudi za naprej nove stvari, ki se dogajajo? Jaz sem bil pod velikim vplivom, logično 8 let, ali koliko sem imel osima in to zadnjih mojih let nogometne karijere. Ne? In sem bil pod velikim vplivom, kaj smo mi delali, kako smo prišli do nečesa. Pa še uspešni in, ste bili. Ja, ne? In potem sem jaz štartal tudi z neko tako idejo, nekaj sem hotel spremeniti, kar mi tam ni bilo všeč, da bi bili malo bolj organizirani, v isti postavitvi, ki se mi je zdela zmeraj, da imaš izredno dobre rešitve v temu. In potem sem pa po Ajdovščini bil eno leto pomočnik Fode v Šturmu. On je pa prišel z tudi mlad trener iz Nemčije, šolanja, z nekimi novimi idejami. In to je bilo meni strašno všeč, kako je on delal, kako je imel on trening organiziran, kako je imel teden organiziran, kaj smo mi želeli narediti skozi. In tako da, verjetno zato Kršiču in ostalim take inovacije, zaradi tega, ker sem jaz to malo spremenil in glavno ta ideja in to vodenje in ta proces od Franka Fode mi je bil zredno všeč. Kaj pa je bilo toliko drugače, rečemo? Ma ne bilo drugače. Imeli smo žoge in smo pač bili malo drugače organizirane. Veš kako je v jugi je bilo to organizirano vse skupaj bolj po domače. Ne? Ja. Je bilo dosti več talenta, dosti več prepuščenega neki improvizaciji. Tu sem imel malo več reda, smo imeli neke šablone, smo igravali zadnjo linijo po linijah, kar moramo delati, kako bi hoteli razne faze delati in mogoče je bilo zato fantom neke druge. Ja. Dej reč to, se pravi, ko si rekel po linijah, a si to, rečemo, potem držal skozi večji del svoje trenerske karijere, to še zdaj uporabljaš? Ja, ja, ja. Kaj to pomeni, zdaj bolj konkretno, če lah v besedima to? Gle. Se pravi, to govorimo o obeh fazah igrah. Ja, karijere, ne? Ja, ja. Se pravi, ko govorimo o gradni igre, si ti rad, v bistvu, da delaš sam ta del igralne situacije, kako gre žoga od vratarja in kakšne so gibanja igralcev ali kaj? Tako, recimo, čisto, jaz imam to zelo enostavno razdeljeno pri meni. Build-up od golmana, neka organizacija v sredini in final third. To je, ko imamo žogo, ne? Plus standardne situacije. Ok, ma če rečemo temu. In
zelo rad delam, da imamo, da fantje razumejo, na katerih pozicijah morajo v določenem momentu biti, zraven nasprotnika ni. Zelo rad ponavljam neke šablone, ki jih ponavljam v trenutku, ko fantje to obvladajo in samo hočem ponoviti, potem to uporabim kot neko situacijsko vadbo, enko regeneracija. Ne porabim to trening neki, ampak oni to vejo, mi samo to ponovimo, rečemo, ne vem, se pretvorimo v tri in zdaj to že oni vejo, kako bomo. To imam zelo rad. To imam rad, da imamo različne načine, ki jih bomo potem glede na način nasprotnikovega branjenja uporabili. Eto, tako, čisto. Maš več variant? Ja, več. Kaj to pomeni v bistvu, ko si rekel, to je večinoma kaj, 11 na nič potem, ja, ali delaš po skupinah tudi ne, rad? Ne, to je lahko 11 na nič, lahko je tudi samo, lahko je samo zadnja linija z dvemi centralnimi veznikami, večinoma sem igral tako, da sem igral štirimi plus z dvemi zadnjimi veznimi recimo, lahko je to, lahko je pa je dva zadnja vezna plus štiri igralci od zgoraj in potem so neke šablone. To je to, če recimo za final third, to je, mislim, da je nujno to počet, da bi razumeli, ma konc koncev je vse v ponavljanju, nič drugega ni, vse v ponavljanju. In bolj ko ponavljaš, Ker se je, tako sem jaz rekel, ne, tudi predodajo, ne, normalno jaz pač v tem slovenskem prostoru imam srečo, da neki ljudi poznam, ne, in jaz te informacije že imam v bistvu, da si ti to zelo rad ali pa da še vedno zelo rad ponavljaš. Ne vem, zdaj, glede na to, da si zadnje dve, tri sezone v tujini, ne, bil, zdaj si malo doma, verjetno si to obdržal. Tako vem za Maribor, ne, da je bilo to praksa in da so igralci, veliko so ste imeli ali palce ali pa kar možice gor po igrišču, ne, in da se je vedlo, v katere prostore, kdaj je treba iti in tako naprej in tako naprej. In vem tudi takrat, ko je bil Rožman v trener v Celju, ne, smo se pač pogovarjali, ker sem jaz takrat v mladinski šoli delal. Kak vi prihajate z neko lahkoto v te medprostore in koliko je to vse tekoče in potem normalno se pogovarjaš, kako veš, prihajate tu, do veš, tega? Veš, to je zdaj keč vsemu, ne? Keč vsemu je, se to je samo sanjaš, da bi to spet imel. Da bi mi dovolili, ali pa da bi nam dovolili, da trajamo. Ker če ti trajaš, zdaj si zamisli, da, pa niti slučajno jaz sebi ne iščem alibi, zdaj tega, ker jaz ne že v takih letih, da počasi bo... Zdaj si v najboljših trenerskih letih. Kaj hočem reči? Glej svetovno, kaj hočem reči, vidiš, ja, kjeri so kaj hočem reči, da ti selektori. Dobiš v tujini nekje, v tujini ti, če imaš srečo, vzameš in dobiš v roke ekipo, kot sem jo dobil v Bratislavi. Ekipa, ki se skoraj ni spremenila glede na prejšnja leta. Je prišel samo novi trener. Fantje se med seboj poznajo. Imajo že med sabo poštimane relacije. Počutijo se dobro, to vidiš. Radi trenirajo, kvaliteto imajo. Novi trener je prišel z neko idejo, ki je drugačna od prej. Ok, gremo delati, samo imaš že bistveno lažje poštimaš. In meni je tam uspelo zelo lahko njih prepričati, da, ker so uživali v temu, kar smo delali. Zdaj pa dobiš, govorim recimo zdaj pa za Pafos, dobiš klub, v katerega pride 15 novih tujcev z 11 držav. Novi trener. In zdaj ti to ukomponiraj. V dveh mesecih nima šanse. Če ti pustijo, da delaš, da ponavljaš, se fante so zelo, danes so fante zelo inteligentni, nogometaši so zelo inteligentni, hitro to polovijo, samo je stvar v času, v procesu, v ponavljanju. In potem rezultat tega je, da nadgrajuješ, štiš čas, delaš, ni dobro, pa postane boljše in na koncu je rezultat viden. To pomeni, moraš nekaj ponavljati, zdaj logično, če veliko menjavajo, potem je normalno nek novi proces, fanti se ne navadijo takoj, to traja, da te razumejo in tako naprej. Ampak to sem ravno hotel reči, ti iz Gorice dobiš priložnost za Maribor. Ne, ja. Prepozna se te, da si
talentiran, takrat si lahko rečemo bil talentiran trener, ker še si bil več ali manj nekje na začetku te poti, kljub temu, da si pokazal, da imaš znanje. Ne. Ampak v Mariboru si pa imel ta čas, da se je gradilo. Ja. Ker ne vem, tudi zdaj, ko smo se pogovarjali z Filipovićem pa z Mertlom, ne, sta oba rekla, vsako leto smo mi bili boljši, vsako leto je bil nivo višji. Vsakič smo mi se bolj poznali, zelo malo smo menjali ekipo, tisto, ko je prihajal noter, je mogel hiter, pač relativno hiter, požret stvari, ampak vsak trening je tekma, praktično, ne, in borba za to, da boš ti lahko, vsi treningi, obvezno ščitniki, ni zajebancije. Ker... Tu se nekaj ne sme pozabiti, ne, da polno faktorjev takih stvari, mogoče, ki jih tudi pozabiš, vplivajo na to, da ta zgodba lahko gre naprej. Eno stvar sem še sam hotel reči, ampak hkrati je pa klub organiziran na nivoju, ali pa vsaj navzven je izgledal na nivoju Evrope. Pa verjetno ni, to drži zaradi tega, ker so karsice jaz igravci, pa ne vem, za Sašom Gajsterjem smo tudi se dosti pogovarjali, ne, je to, se pravi, nivo, višji nivo, kot je bila Slovenija. Ne. Ja, in je tudi vaš cilj bil višji, kot je pa samo biti slovenski prvak. Slovenski prvak vam je bil bolj kot ne tisto mestni cilj za to, da ste prišli. Ne, primarni cilj. To je bil zmeraj primarni cilj. Da ste prišli lahko Ligo prvaka počas. To je bila osnova. To je bila tako, osnova, ja. da si prvi, kaj sem hotel reči, da tu polno teh nekih stvari mora biti pravi, štimat. Ena ni dobra, zgodba ne mora biti uspešna. In zdaj, ko si omenil, niti slučajno se ne sme nekaj pozabiti. Da fantje, kateri so prihajali v klub, je res, da so prihajali v organizirano sredino. Samo njihova ambicija je bila ogromna. Oni so se podredili kolektivu tako. Neverjetno je bilo to. V trenutku, ko se niso več kot celota podrejali zahtevam kluba, klub je trener, pa kakorkoli že, ni bilo več tako dobro. To pomeni marsikaj se more, to pomeni fanti, osebnosti njihove v tistem času so bile, da ne moreš opisati. Ampak pravi. Ampak je bilo zanimivo, ne? Vem, da smo enkrat tako čist neformalno govorila z Zlatkom, pa mislim, da mi ne bo zameril, ko je Mertl prihajal, glede na to, da sem jaz smel srečo tudi z njim delati v nogometnem razredu, ne? Je v štartu ni velik igral. Ne? Ampak je bilo ono, kaj to pomeni zdaj? Je pa rekel tako zelo mirno, ga pripravljamo, prihaja njegov čas. Se pravi, ni Maribor je specifika, more se navaditi drugega okolja, more se navaditi navijačev, more se navaditi drugih zahtev, se pravi, ga čakamo in je potem, ne vem, Aleš pač naredil odskok tudi do nivoja, da je prišel v A reprezentanco. A je to bila ista logika, to, kar si ti prej govoril, ne, se pravi, kar si se že, ne vem, v Partizanu, ne, a zdaj pa za mene čas, zdaj pa se bo nekaj dogajalo. Se pripraviti na to, da boš znal zmagovati, rabiš čas. Ne? No, se, zato sem te prej vprašal, ne, a je to v tebi ali se da to naučiti, ker tisti, ki prihajali, ker ko so v tvojem času kot trener prihajali v Maribor, so se morali naučiti zmagovati. To ni bilo vprašanje, da bi samo tekmoval. Mogoče bo, mogoče pa ne bo. Da ti moraš zmagovati in da moraš narediti nekaj več. Ja, lej, ko si me prej vprašal, sem rekel, da to gre nekako in to gre nekako. Veš kaj, ker spet je toliko faktorjev vpliva. Recimo, en ta trenažni proces, ena močna skupina, ki ve, kaj ima zadelati, ki je prava, ki te sprejema to idejo, ki sodeluje in pride nov igralec v to sredino in njemu je bistveno lažje sprejeti se to skupaj in se naučiti zmagovati kakorkoli, bistveno lažje. Ne? To pomeni, je bila baza narejena, da to gre dalje, da gre na boljše. Zato tudi zato, ne samo zato, ampak tudi zato, ker so bili fantje take osebnosti.
Zdaj to, da veš, eno uro smo že mim, ne, tada smo že kar fajn v drugem pol času. Ali gremo mi tu, mogoče, zdaj, ko smo že veliko, se pravi, delaš neke prehode in ne vem kaj še vse, a lahko približno opišeš, kak je tvoj osnovna ideja nekega enega tedenskega cikla, da dobimo občutek mogoče. Zdaj, če gledamo, da je tekma sobota, sobota, pa da ne bomo čisto v sredo normal, mesec gledali. Okay. Ja. Čisto normalni teden, da je 7 dni. Se pravi, sobota je tekma, tako. Nedelo boš kaj naredil? V nedeljo bom naredil odvisno od države, kje sem. Zakaj to govorim? Če bi se vprašalo čisto samo mene, bi jaz v nedeljo treniral. Regeneracija. Bi imel regeneracijo, bi skupina, ki je igrala, naredila regeneracijo, skupina, ki je igrala, je tudi se mi zdi zelo pomembno, da se prešteješ, koliko imaš mrtvih, koliko ne. Zakaj? Zamudiš prvi dan, fant gre domov, nekega malo zateguje, je dobil nek udarec, če to ne zdraviš, on je šel domov, punca, žena, gremo na izlet, levo, desno, to se pozabi, narediš se samo sranje. Zamudiš pravi moment, to je ena. Drugo, kar je zame osebno zelo pomembno, jaz rabim potekni razgovor. Tako je. Jaz se rad pogovarjam s sodelavci, rad se pogovarjam z igravci, hočem ga videti, mu povedati, kaj me teži, ga pohvaliti, kakorkoli. In normalno še kompenzacijski trening z fanti, kateri niso igrali. Vendar mi to ni primarnega pomena, ta kompenzacijski trening, koliko mi je pomembno to, da smo v stiku, ta pritisk, ki si ta adrenalin, ki si te nabral, vse tisto, kar imaš not, da enostavno daš ven. Kako pomaga v nedeljo, če recimo nimaš treninga, pa se sodelavci popoldne dobiš, pa se eno uro z njimi pogovarjaš, pa greš z unega razgovor za neke kave, greš ko nov. Če tega ni in imaš tu noter vse, še en dan držiš vse skupaj. Ja, te treba dati ven, eto tako jaz delujem. Zdaj pa. Te lahko sam tu še vprašam, večerna tekma, ti kot trener, lahko zaspiš ali si isti, ko je igralec do 5 zjutraj? Da spim slabše, spim. Ja. In samo sem vsaj v zadnji 2 leti, oziroma to tujino, ta zadnjo, te 3 klube, sem prakticiral, da sem tekmo takoj pogledal, jo dobim takoj, jo dobim takoj na ključko, kakorkoli mi jo pošljajo, in si jo potem pogledam. In ko pogledaš, pred drugo uro težko moraš zaspati. To ne, tam, ja, to malo kasneje že. Ja, in potem se nekako zvlečeš, ja, kaj, ta še posebej, ko minevajo leta, potem se ti malo začne nabirati, rabiš malo dlje, da priješ sebi, mislim, ono, kaj, če je nedelja po zmagi, je top, če ne zmagaš, je malo slabše in tako veš naprej. Ok, se pravi, prvi dan tako je regeneracija. Če je mogoče, Na Cipru to ni bilo mogoče, zakaj? Zdaj tega, ker imaš zelo malo mesecev takih, ko lahko treniraš ob zame idealni uri 11. zjutraj. Ob 9. zjutraj zame ni trening. Prvo, jaz ne morem voditi treninga, ker ne rad ustanem in bi moral ustati zelo zgodaj, da bi bil pripravljen voditi, da ne govorimo o fantih. Zame ob 9 uri zjutraj ne moreš trenirati, če govorimo o optimalnem treningu, če govorimo o nekem treningu, da boljše rešitve ni ok. In zato sem se na Cipru odločil, da treninga po tekmi nimam. Smo naredili z unimi fanti, kateri niso igrali, smo naredili takoj po tekmi nekaj. Potem smo imeli prosto, razen tistih fantov, kateri so imeli neke težave, so bili fizioterapeuti individualno na razpolago. In potem smo trenirali naslednji dan. Tako, da bi bil recimo idealno drugi dan, prost. In potem bi ta tretji dan po tekmi začeli dejansko z treningom. In ta trening bi bil ta prvi dan, bi uporabili da bi si nabili, da bi delili to nogometno moč, tipo, da bi bilo malo več akceleracij in tega. Potem, kaj pomeni moč? Si v fitnessu tu? Delaš en trening, dva treninga? Jaz prav fitnessa, da bi neko moč, da bi pridobivali moč, nisem delal. Da bi pa delali neko moč, da bi zaradi preventive,
to pa definitivno, okay. Definitivno ja. Ker vidim, da treneri ta prvi trening, pol prost, ko skače malo besede, ne, da imajo težave, da so igralci zelo zaspani. Ne, in pol eni naredijo ali daljši trening s tem, da grejo pač malo te preventive in to v fitness malo daljše in potem ven, pa zavlečejo trening v 2 ure, nekateri dajo pa pol 2 treninga, se pravi ta jutranji bujenje, druženje, skupni zajtrk in potem popoldanski pa praktično normalen, zato sprašujem. Idealno kako bi bilo, da bi dal po prostem dnevu, zjutraj bi dal moč na igrišču, da bi bila moč povezana z nekimi nalogami, tudi malo žogice zraven, ja. In takoj zatem, ko se ta kondicijski del konča, bi zaradi tega, ker meni, jaz imam občutek, da mi zmeraj zmanjka dela zame in dejansko, vem, da to ne gre, jaz bi te kondicijske trenerje, ker tako malo pusto se hecam, da se ne bojo užalili. Zmeraj imam občutek, da ne uspem narediti vsega tega, kar bi jaz moral fantom prenesti. Zato tudi potem, ko zbiram vaje, v katere usilim več, enkrat, ko se že poznamo, je tega polno, je od neke kontrole žogo do reakcije do kontre in probam take taktične vaje zbirati, da vključim polno tega, ker ni časa. Ja. Definitivno ga ni. Imaš stalno feeling, da nimaš časa. Vsi isti težave. Ja, vsi imamo isti, tak občutek je, da res bi bilo za delati, zdaj, ali smo mi krivi, ker bi morali res več delati, ali kakorkoli. Jaz bi zjutraj naredil še eno taktično vajo, taktično vajo v smislu, kjer bi naredil neko tranzicijo, ne z dolgimi distancami, ampak neko, z neke posesti in potem neko tranzicijo zaradi ideje in popoldne bi naredil trening, v katerem bi bilo vse v fokusu za čim več aceleracije in deceleracije. Ali skozi neko taktično vajo, 1-1, 2-3, 3-3, mogoče za uvod, in potem zelo rad te small side games v smislu 3-3, 2-2, ker mi je premalo časa, da bi jaz potem naredil skupinsko taktiko. In rajši delam malo večjo skupino, kjer je že malo več skupinske taktike. Da recimo, če delaš 3-3 ali pa 2-2, je to dejansko individualna taktika napadanja, branje, recimo 2-1, 2-2, v bistvu več. Ja. Ne? Če pa je skupina malo večja, pri 5-5 je lahko že skupinska taktika. Zahteve neke iz pač tvojega moštvenega branja. Se mi zdi, da glede na to, kako malo časa imamo, jaz rajši zbiram to. Tu te ne vprašam, pa zahtevaš, da te ekipa že stoji v formaciji? Ja, ja. Se pravi, ja. Ne da jih vržemo malo, ne. Koliko smo včas trenirali. Ne. Se pravi, obvezno, zadnja linija je že tako, nekje. Če je možno prav na svojih igralnih mestih, ali pa saj približno, in potem da delajo naloge, katere oni dejansko imajo potem tudi v igri 10-10, 11-11. Tako je. Okay. To bi bil dan, ko je treba nabiti to moč nogometno, ne aceleracije, in naslednji dan je pa potem velik obseg treninga, da dobimo distance hitrega teka, distance malo tega srednje hitrega teka in tu je potem zmeraj neka taktika ali neka taktična igra. Zelo rad recimo in mislim, da je to, ker spet moram reči, da ni časa, ko so oni enkrat razumejo, kar želiš, taktična igra, v kateri vključiš različne momente igre, od nekega cilja igrati proti bloku, proti postavljeni obrambi, hkrati zgubiš žogo, narediš reakcijo in kontro, oni os drugi pa lepo v bloku delajo, osvijo žogo, grejo kontro, čim prej zaključiti in spojim to nekako normalno. Se pravi, da prekinjaš igro na eni strani, da postaviš, se pravi, eni, tako, da rečemo, tako. Conski način branja pred svojim blokom, tako.
oni, če zgubijo, morajo proti pritisk poskušati ja. narediti, ta pa morajo ja. kontro narediti tako. In se potem lovijo. In to je igra različnih momentov, ja. tem ustavim, to ponavljam nekaj časa, ko vidim, da so dobro poštekali, jih pustim še nekaj časa in potem še na koncu zmeraj končam recimo ta dan, končam z igro in kontroliramo malček tam, kako distanco so dosegli in potem vidimo, če so pukli, gremo vsi domov na recovery. Če si imel ti zdaj že možnost, tudi zadnja obdobja, da si imel ta live GPS, da so te že te trenerji potem opozarjali, ej, ta bi bilo fajn, če gre do z igrišča, kako pa to zgleda, rečemo, iz vidika glavnega trenerja? Ma veš kako, ti ga še pa rabiš v igralni obliki. To je tako, ne. Dobro, foro sem videl, to že pred leti, sem en teden sledil Spalletija v Udinah, to je pa res že fajn nazaj, in oni so trenirali istočasno kot Primavera. Primavera, tam v Udinah so te pomožna igrišča, tako da je samo ena živa meja med dvemi igrišči in na drugi strani so bili iz Primavere. In če slučajno komu kaj blok, to je bilo 10-10, je imel zmere samo 20 igralcev plus golmane, če je bilo komu kaj, samo zažveš ga, pride in je prišel. Ne. Tu imaš pa ti automat. Pa so oni usporedno zelo podobne vsebine, pol to delali? To nisem sigure. Nisem sigure. Samo po drugi strani je pa tako, ne, če ti nekdo zmanjka v igri, je dejansko dobrodošlo. Ker tebi, tebi me tekmo tudi nekdo zmanjka in pač znajdi se tako, ne, da če se pač kaj zgodi, pač prilagodiš. Ne. Se pravi, dva dni pred tekmo je verjetno precej upad intenzivnosti. Konkretno. Tu je odvisno od tega, jaz se ne držim plana kot zdaj mora biti tako in pa vsi umrli ali ne. Ja. Gledam njih, gledam sebe in tako se malo čutiš. Včasih je ta dan čista zabava. Ja, to pomeni pepček, tenis. Funny games, neke zezanja, štefetake. Čisto, da se zmorijo, da dela tak cirkus, da misliš, da če tu... V bistvu bolj team building varianta. Tako. Če kašenkrat je to... Če vidim, da bi bilo dobro narediti, pa da naslednji dan ne bom, ponovim recimo prekinitve v obrambi, samo gremo skozi principe, brez da bi bilo to energetsko bilo zahtevno, kaj zahtevno, samo gremo skozi principe, to moramo paziti, to se kašenkrat zgodi. In pa tudi to, da recimo po nekem tistem uvodu, v kateremu naredijo neko preventivo z kondicijskimi, ko naredijo to neke svoje zadeve, potem dosti kad naredimo šablone, da samo ponovimo tiste šablone, ki nam bojo na tej tekmi prišle v poštev. Mm-hmm. Eto, to mislim, da je tudi zelo smiselno in se pokaže kot zelo dobro. To je ta dan, dva dni pred tekmo. Koliko pa ti, rečemo, teh igralnih situacij, se pravi šablon, ne? Yeah. Koliko ti delaš, se pravi, tisto, kar je tebi primarno, kar bi ti želel, da je odtis tvoj kot ekipe, pa koliko ti v primerjavi s tem, ko prilagajaš se na nasprotnika? Je to velik razlike? Zmira je tako, da normalno, če imam srečo, kot sem jo imel z zadnjimi klubi, da imam čas jih pripraviti, na pripravah delamo našo bazo. Kaj bomo mi skozi sezono uporabili. Potem pa iz tega vlečem ven za določeno tekmo, kaj bo tokrat da se potem samo ponavlja, pa da se samo tisto ponovi. Okay. Ja. Čovjek, koliko pa izgleda tvoj en delovn dan normalen v klubu? Verjetno pač ti začetki tedna so malo bolj specifični, ker se dobiš, analiziraš tekmo, se že hkrati razmišlja o naslednji tekmi, ampak rečemo ponavadi, preferiraš ti treninge ob 11. Če je le možnost, ja. Če je le možnost, ne, se pravi, to je nekaj ideal, zakaj je to ob 11? Se mi zdi, da je takrat človek najbolj pripravljen fizično, mentalno in mu hrati, če ima samo eno obveznost na dan, ostane čas
tudi za kaj drugega. Da živi lahko. Ker zraven službe obstaja še kaj drugega, da lahko tudi, da so tudi drugi zadovoljni. In ko so drugi zadovoljni, je potem bistveno lažje. Lažje, ja. Se mi zdi, da je ta 11. ura super. Ok, se pravi, kdaj ti ponavadi prihajaš potem na klub? Ali pa kdaj se že prej mogoče dobiš z svojim stafom, tistim ožjim na kavi? Zelo odvisno od tega, koliko mira imam v službi. Ker kaj se zgodi v službi? Dobre, rečemo, Maribor si kot trener največ časa preživel. No. Kako ti je to izgledalo, Maribor? Jaz zelo rad delam tiste stvari, za katere mislim, da bom rabil dolgo in da rabim čas, zelo rad delam doma. Zakaj doma? Ker doma imam lahko mir. Priješ v službo, pisarne so ponavadi zelo blizu drugih pisarn in ko enkrat prideš, ne glede, jasno, da imaš z sodelavci sestanke in tako naprej, ma ne glede, že nek pozdrav, dobro nameren, te v nekem delu zmoti. Pa te krade čas. In je preveč teh stvari, tako da jaz definitivno pridem v službo dosti prej, vendar že zmeraj pripravljen v nulo. Potem samo si še enkrat ponovimo naloge, opravimo razgovor in tako naprej. Okay, vendar... Če imaš ti ob 11, si ti ob 9 na klubu? Ja, že prej. Ja. Kdaj zahtevaš od tega svojega tima, da prihaja? Idealno, v zadnjem klubu smo prakticirali, smo trenerji bili, vsi trenerji najkasneje 2 uri. Nikoli več. Zguba časa. Okay. Fokus, tonus, pade totalno. Ja. 1 uro in pol, ob 1 uro pred treningom, še zadnje naloge, kratek sestanek, ti delaš ti, ti kontroliraš to, ti imaš to, op, vsako svoje delo. In potem si našponan, ker tu moraš biti našponan. Mhm. Ti moraš prenesti vsem energijo. Tonus tvoj, energija tvoja je potem skupna. Ja. Drugače ni dobro. To se meni pokazalo, da neki prihod prej, potem si osredotočen prve pol ure ali pa 20 minut, pol že pride o gluposti. Pa nisi na igrišču pravi. Okay. Ja. Čuj, pa, ampak tako, ne, se pravi, kdo so tisti, ko je nuja, se pravi, da prvo dobiš, kaj? Prvo so fizioterapeuti, da dobiš informacije glede tako, tega pa tega. Kar se tiče mene, skozi vsa leta, je bistveno rajši, kot da imam stroge sestanke, to pomeni, zdaj se bomo mi zmenili, jutri ob 9 vi mi morate dati report. Se mi zdi taka muka vsem. Ampak informacije pa možeš dobiti. Informacije jaz dobim tako, da jaz pokličem zvečer, oni mene pokličejo. Aha. In to postane tako nekako tekoče, da sploh nimaš občutka, da je nek sestanek, imaš občutek, da je to enostavno tvoje delo. Potem nismo prišli nekam, ko je vse tako poregel. To je meni bistveno mi je lepše, poklicati trenerja, se z njim dobiti na kavi, se nekaj pogovori, to mi ni bilo všeč, kot da ga postavim tam pred sebi na sestanek, pa zdaj mi ti povej, kaj ti misliš. On mi bo lepše to vse skupaj predal na drugačen način. Tudi terapeuti na drugačen, jih pokličeš, povejo, ko je problem, vzpostaviš tak nek odnos, ko potem več ni čisto strogo trener, prvi trener, šef, kakorkoli ga kličejo, in terapeut, ki čisto da neko tako skopo poročilo. Postaneš prej bliže. To je meni dosti lažje. Ne, ker ponavadi vse je praksa, ne, da igralci, ko prihajajo, grejo prvo čez fizioterapeute, tam še dobiš verjetno... To je prepozno. To je za tebe že vse prepozno. Ma seveda, to je prepozno. Če on pride... Ja, ampak dobro, zjutraj lahko ti kdo pride, da ti je po noči zbolel. Sej to lahko. Ja. Sej ti pravim, da to je živo bitje in plane. Mi smo čudo, kako mi spreminjamo plane, kaj delamo, kako se to čaramo z mladimi živimi biti, ki včasih se ne spomnejo, da morajo kaj prijaviti. Je tako? Ja. Seveda. Marsikaj je, ne? Samo hočem reči. Meni informacija ob 10, ob 11 je trening, ob 10, da je nekdo ne bo mogel, mi je že dobre, bistveno prepoznal. Ja, to razumem. Jaz se jo moram imeti že prej in jaz se jo dobivam, seveda pridejo oni povedati, jaz, čeprav to, da oni meni pridejo povedati, jaz rajši naredim tako, da grem jaz dol. Jaz grem med njih. Ja, razumem.
jih vprašam, se z njimi pogovorim in je potem vse skupaj bistveno lažje. Čisto ono suhoparni report, ta ne more, to, mi ga preda po treningu, da se ja že pripravljam za naslednji dan. Ker zdaj, če se malo pošalma, ne, na tvoje začetku tvoje trenerske karijere, ti trener, pomočnik. Ja, je bilo malo drugače, ja. Pa trener vrtarjev, pa je bilo že to. Zdaj, če smo imeli še kajega maserja v klubu, je bilo že dober, ne. Včasih še to ni bilo, ne, kakji kinezologi, fizioterapevti in vse ostalo, ne. Zdaj imaš pa ti, rečemo, stav, koliko si jih imel zdaj na zadnje, ne vem. Umesena anekdota o temu, ne. Ja. Ves je zanimivo. Ko je pokojni Osim šel na Japonsko in je imel v klubu, tu doma je imel zmeraj pomočnika, ki je več ali manj mu bil družba po treningu in trenerja golmanov in to je bilo. Ne? Drugo je on se sam delal. Ne? Pač je bil tako navajen, tak način je imel. In pošel na Japonsko in tam je imel en kup pomočnikov, ki so stali te Japonci ko vojaki, ko je prišel na trening. Je rekel, in je pol prišel nazaj, smo se videli, je rekel, pa meni je večji problem njim dati naloge kot fantom. To mi je največji problem, kako bom tem pomočnikom vsem dal nalogo. Da se malo pohecam. Ne? Zdaj sem imel, tako kot se ima po navadi, ne? Sem imel prvega pomočnika, ki mi je bil dobesedno desna roka, ali pa še več. Imel sem enega pomočnika, katerega dejansko sem uporabljal za to, da mi je kaj povedal, kaj je na Cipru se dogaja, drugače ga nisem kot trener je uporabljal, tako rekoč nič. Moram biti direkten. Imel sem kondicijskega trenerja, pa drugega kondicijskega trenerja, ki je bil zadolžen kot neki rehabilitacijski coach. Je sodeloval čisto v dnevnem procesu treninga malo, oziroma je skrbel za te, ki so bili poškodovani. In trener je golmanov. In potem, jasno, analitika, en kup fizioterapevtov, ki so masirali, delali in tako naprej, tako kot v vsakem klubu danes. Nič nenavadnega, nič več, nič manj. Ampak zdaj, ne vem, v Slovanu si ti imel večji stav, predvidevam. V Slovanu sem imel dejansko manjši stav. Sem imel enega pomočnika manj, sem imel enega pomočnika, desno roko, analitika, ki je potem kasneje pokazal dovolj nogometnega znanja, da je bil vključen tudi dejansko v treninge in kondicijskega in trenerja vratarjev. To je bilo to. To je to. Kaj pa v Licu? V Licu sem pa jasno takrat naletel na drugo dimenzijo vsega, na veliko profesionalnost, na to, da je... Ker pač dobro, velik smole, verjetno tam, tudi, ne, ampak dobro, jaz, sam klub lic, je pa verjetno neprimerljiv. Lic nisem, jaz ne morem za Lic reči dejansko nič, ker sem bil tako malo. Ja. V enem mesecu v sredini, ko dejansko odigraš 6 tekem in med tekmami se pripravljaš na tekmece in manje, to gre tako mimo, pač tako se zgodi. Ja. Tam je bil stav velik, bi rekel, ta pomoč terapevtov polno nekih trenerjev, ki so se ukvarjali individualno z njimi, tako da je bil ta stav kar velik. Veliki profesionalci, to pomeni z te plati, je bilo tudi pri kondicijskem trenerju enormno znanje, volja in tudi... A njega bi pa imel? Ja, njega bi imel, ja. Tega, ki sem ga imel pa na Cipru, zdaj pa nikad više. Ja. Malo šale, ampak... Ja, ne, to je res. Zdaj govorim, ne, ker ko se mi pogovarjamo, ne vem, a je to kondicijski trener, ne? Se pravi, mora priti do zaupanja, da vidva ustvarjata skupaj. Ja. Kako bo ta vidva, dimenzije igralnih oblik, kaj te verjetno more prepričati, zakaj je nekaj tudi dobro, da ti tudi razumeš, zakaj je nekaj dobro, da v tisti ideji, ki jo imaš ti, da se jo komponira. Na drugi strani imaš video analitika, ki more vedeti, kaj je pomembno, pa na kak način, rečemo. Ti on prvo, se pravi, kako ti rečemo video analitika uvajaš, noter, naredi tist, kar bi ti želel. Tako za igralce, kot za njih, rabiš čas. Rabiš definitivno čas. Kaj tebi pomembno,
kako bi ti želel to skupaj, da izgleda. In ti rabiš nek čas, da se, da začne teči to brez nekih motečih faktorjev. Zdaj pa, kot vse, je zelo, zelo odvisno, kako bo to potekalo, od pripravljenosti nekoga, da bo sprejel to, kar ti želiš. Zdaj pa, včasih se zgodi, da je nekdo, da ima nekdo tak ego, da se boš moral normalno z njim boriti in potem, ko se z nekom boriš, je takoj hudič, ne? Zdaj, nekoga spreminjati, a ne moreš ga menjati, je, ni tako enostavno. Tako da, jasno je, da trenerji, ko hodimo v tujino, moramo, ker ne moremo v večini primerov imeti kompletnega štaba svojega, ne, ga ne moremo imeti, je potem zelo odvisno od tega, da imaš dovolj znanja ali pa da imajo dovolj znanja, ko zbirajo, ko ti nekdo zbere pomočnike. Ker tu lahko narediš veliko napak. Zdaj, te veliki trenerji se pravi vidne, oni peljejo od 10 ljudi za sebe. Pa peljejo zaradi tega, ker so uigrani in vejo, kakšno idejo ima trener. Logično, da želiš od vseh pomočnikov, da so aktivni, o tem zdaj ne govorimo, ampak vejo, kaj bojo pričakovali, vejo, kaj se od njih zahteva in potem je bistveno lažje, ko si v enem trenutku uigran. Zdaj pa je druga stvar za slovenske trenerje, je pa tudi ta stvar, da se slovenski trenerji, pomočniki, ne odločajo na odhod v tujino zelo enostavno, kar je popolnoma razumljivo, ker je pogača premajhna, da bi se odpravili nekam, kjer je velik rizik, ker je enostavno premalo financ na razpolago. In to je razlog, da ti je potem tudi ta sestava neka stalna otežena. Tako da mi smo v neki taki specifiki, v kateri moraš znati dobro plavati, razumeti in potem na koncu logično moraš imeti dovolj znanja ali pa včasih tudi malček sreče, da ti drugi izberejo nekoga, ki je primeren in ki bo s tabo pasal. Ko smo zdaj govorila o tem tedenskem ciklu, pa se pravi nekem dnevnem ritmu, se pravi, da še sam to končava, ko ti zaključiš, se pravi trening, 11, nekje pol ena, recimo, ne, koliko časa je te standard, da se še zadržuješ na klubu? Jaz prvo, ko končam trening, jaz ostanem tam, njih gledam, se z njimi pogovarjam s fanti, potem se pogovarjam s trenerji, potem si pogledam trening, ker si ga posnamemo, jaz ga lepo pogledam v miru, vidim, kako smo bili slabi ali pa dobri, to si pogledam zmeraj, potem sem miren, ko to končam, logično imam že narejen plan za jutrišnji dan, ker sem ga skupaj z kondicijskim pa s trenerji smo ga v nekem globalu naredili, sej zmeraj je možno kaj spremeniti in potem se pripravim za meni je ta priprava poteka tako, da si jaz vrtim filme. Ne rabim zdaj jaz nekaj risati, pisati, ne vem kaj, jaz si pogledam, izberem neko vajo oziroma tisto vajo, katero imamo jutri, si pogledam, ko imam shranjeno več teh primerov, te ene in iste vaje in si probam zavrteti film, kaj mi takrat ni bilo všeč, prejšnji teden ali pa predvedni teden, ko sem jo delal, ki večinoma so vaje, ki jih ponavljamo non-stop. In skušam biti jutri boljši na neke detalje, ki sem jih govoril, ali kakvi smo se pogovarjali, kaj ni bilo dobro. Potem si jaz tako delam filme v glavi in se tako na tak način pripravljam za recimo naslednji trening. Vse, kar pa postavimo, ko delamo plan, je pa že za naslednjo tekmo. Na pomeni vse vaje, katere imamo, so dejansko od prvega dne naprej že priprava na nasprotnika. Ti gledaš nasprotnika celo tekmo ali ti že vidi analitik pripravi iz tiste neke ključne izseke in tist, kar je? Tako. Zadnji te dve sezoni sem prakticiral, da sem hodil tudi jaz, ker je Cipar tako majhen,
Aha, v živo gledati. Sem hodil v živo gledati tekme in drugače pa je pomočnik trenerja pripravo lepo, nam povedal, potem tudi na koncu tedna en dan pred tekmo, ne prej, ampak en dan pred tekmo, pred tistim zadnjim treningom, smo fantom tudi pokazali vse to, kar smo skozi teden že delali. Uh-huh. To pomeni, jaz jim z besedami že razložim, zakaj to delamo. To delamo zato, oni to ligo tako poznajo, hitro se spozna, ker se non-stop vse ponavlja, ne, majhna liga. In potem jim ta en dan pred tekmo še pokažemo na kratkem videu, vidiš, to smo delali uni dan, to delajo oni in tako, eto, to je to. Tudi en tak dosti standardno vprašanje, imaš ti, rečemo, s kondicijskem neke cilje, kaj želiš, rečemo, čez teden doseš? Govorimo ali o tekaškem delu, ali o loadih, ko govorimo, ne, zdaj, koliko bi želel ti imeti teh agresivnih, ko si prej govoril, pospeševan, ustavljan, na kaj se rečemo, kaj je te pokazal, da je najbolj pomembno? Tako je, prva stvar, katera me je ful pomembna, mi je, kakšen občutek imam jaz po treningu in po tekmi. Okay. In ta občutek dejansko je tisti, ki je najbolj pomemben. Ne more biti bolj pomembno to una številka na papirju, kot to, da si ti zadovoljen, kako je nekdo z lahkoto šprintal, kako je, pa lahko je šprintal pet več ali pet manj. To pomeni prva stvar je, katera je zmira je ta, zdaj, če govorimo čisto o teh številkah kondicijskih, ne, ja. Logično, da smo trenerji, nekaj ni v redu, če smo zadovoljni za to neko izvedbo. Ne? Ja, ponavadi, vedno ponavadi, se še da bolje. Ponavadi nekaj norimo. Kar se tiče pa številk, pa je en pokazatelj recimo ta, da si videl, da so noter, da so aktivni. Zelo rad imam, ko nekaj časa delam s kondicijskim, pa ne morem reči, da me sledi isti kondicijski, to zmeraj se ja. Navajamo en na drugega. Zelo rad imam in vsak dobi nalogo, da jaz bom delal danes to in to. Ti analiziraj vajo, analiziraj distance, analiziraj minute in mi potem za naslednjič boš točno vedel, kaj moramo korigirati glede na to, kar želimo dobiti. In to je najbolj simpel sistem. Si damo na tablo ta igralna oblika, ki jaz dajem vsem zadevam različna imena. Zdaj bi jaz pa ti nekje videla neko vajo in bi se vaja klicala Igor. Okay. In potem bi mi vedeli, o čemu govorimo. Tako je. Jaz tako imam pač neke fore, ena je Srečko, druga je to, kakorkoli. In potem vsi zelo hitro vejo, o čemu govorimo, potem pa samo on, njegova naloga pa je, toliko minut bomo delali, in tako bomo razširili ali pa skrajšali, gre na katerem dnevu smo in kar smo delali prejšnje dneve. In kaj bomo delali naslednje. In to je zelo, zelo simpel, na tako, ko jaz razlagam. Potem pa to narediti in zadeti v nulo, pa ni tako simpel več. Ja, ampak imate cilje vse en postavljene? Seveda. Kak, ne vem, rečemo, ko zdaj trenerji, ko se jaz pogovarjam z njimi, večinoma je tu od 2,2 do, ne vem, 2,7, ko govorimo sam tekaški del, pa je pa še znotraj tega, koliko bi ne bilo tega visoko intenzivnega teka, koliko bi še ne bilo tega pospeševano stavljeno, zato me zanima, kjeri so pa cilje, rečemo tu. Ne? Zdaj, to je taktičen del kondicijski, ja, pa išče ja, on svoj del. Ne? Da dosežeš to, moraš dejansko vsakega posameznika prečekirati. Ne? Mm-hmm. Ker so si fantje zelo, zelo različni. Da nekdo na tem treningu, v katerem zahtevaš veliko akceleracij in niti slučajno ne bo prišel do tega, to ne pomeni, da on na tekmi ne bo igral top. Mm-hmm. Ga moraš spoznati in v par tednih videti dejansko, na kateri številki on zelo dobro uspeva. In potem to proba doseči in korigira. To pomeni, ni zdaj, da jaz za enega štoperja zahtevam od njega, da on na tem treningu doseže, govorim na pamet, 70 akceleracij, kojih na tekmi doseže 30 in igra top.
govorim malo na pamet. Ne? Ja, ja. Tako da zelo individualno, ko jih spoznam, potem skušam enostavno biti v, nekem kalupu, ki je dejansko zelo odvisen od tega, kako kratek dan, teden je, če govorimo čisto o tem normalnem tednu, se zmeraj izide, če je vsega tega skupaj dvakrat in pol, kot je na tekmi, se izide košus. Se pravi, na dva popolne, ja, kje se... Zdaj spet se ne držim tega, vse je tako malo bolj... Si imel kajega perfekcionista od teh kondicijskih, ko je ves čas iskal, da se dosegajo te cilji, pa je kompliciral, če se je kdaj tudi prešlo? Pa, meni se zdi, da je ta naša služba, zdaj tega, ker se nam toliko stvari vmes zgodi, malo umetniška. da dejansko se stalno nekaj prilagajaš. Ja. Tak feeling. Ja, sej. Da stalno nekaj plavaš v nekih kompromisih, pa unega loža zategne, pa uni mora tam, pa zobu zdravnik, ti valjda štartaš vsak novi dan, to je tak optimizem, to je taka energija. Ma, potem, ko se prešteješ na koncu, je odstopanj ogromno. Ja, ja. In to je definitivno ogromno odstopanj. In zdaj v tem vnotr plavaš in ko enkrat fante spoznaš, vidiš, da dejansko ta odstopanja včasih tudi pomagajo, da so v optimalni formi. Ti v bistvu se na tekmo začneš pripravljati s prvim treningom, ja. Ne? Pa, v tednu, ja, na nek način. Tako, ne? Že imaš neke, te, ko smo rekla, igralne situacije, kjer že gibanja igralcev usmerjaš. Čekaj, bom tako rekel, niti ne znam na začetku tedna, ampak na začetku priprav začnemo mi furati svojo zgodbo. Ja, okej, to razumem. Veš, ampak... prav svojo zgodbo in pol, zakaj to govorim? To se mi zdi ful pomembno. Zdaj tega, ker... Tudi slab plan je boljši, kot da ga ni. In skupina se počuti dobro, ne govorimo o Final Third, tam si v zaključku, si bo on svojo kvaliteto najdu nekaj, si bo zmislil, bo predribljal, bo odigral, bo dal čip, bo zadev, ne vem, kakorkoli. Vse ostalo, še posebej, kar se tiče branjenja, tu če polno odstopanja, ni dobro. Meni mora točno vedeti, kaj se dogaja, ko je žoga levo od zgore, ko je žoga tam, ko je žoga nizko. Morajo vedeti, kaj morajo delati. Zdaj se smem, ne. Marko Stavareš je bil tudi gost, ne. Ja. In pravi, ves čas, celo kariero, ko je center šut, napadaj prvo. Pridemo v Maribor, Darko Milanič je rekel druga. Je rekel pol leta s naravo, da mi je automatiziral vse, da tečem na drugo. Dobro, ni dolno benga gola. Ha? Ni dolno benga gola. Na drugi, ali kaj? Se heca. Ja. Ne, pač, ampak tako, ne, ko govoriš, ne, vsi se moramo igrati, moramo razumeti. Ne, tudi z igralci je zelo podobno. Ne moreš ti ustvariti homogene ekipe v treh tednih ali pa v šestih tednih, ko mislijo ljudje, včasih tudi ne, priprave naredimo šest tednov, se pogladimo po bradi in to bomo igrali. Ne. Je to precej daljši proces ustvarjanja in rabiš ti ene dve sezone, da se vidi konkreten štempel, se pa vidi po moje po ene štirih, petih mesecih unta prvi. No. Recimo, ne, že to, da prideš od nekod, ti ne boš takoj nekoga zgrabu in postal super dober friend z njim. Ne bo, ne, to se počasi, kako dobiš malo po betici, zgubiš kako tekmo, pa se malo napizdiš, pa se zblizaš, ker naenkrat vidiš dejansko, ta tip je car, on hoče nam dobro in meni tudi dobro. In pol, če imaš poštimano v glavi, to čez nekaj časa zelo dobro funkcionira. V moštvenem športu je to tako, ne gre, nisi sam. Se morajo te lepo te relacije, te odnosi se morajo dobro poštimati in zato rabiš čas. In mislim, da je to ful pomembno. Da postane ti, tako rečejo, kemija neka v slačilnici, ja, kakorkoli. Lahko je v, potem je lahko tudi kaj od zunaj, ne, kdaj kaj poserješ, pa te tudi to zbliža, nek team building tak staromoden, lahko novodobni in to vse koristi, da postaneš potem
da bolj verjameš v, in moraš verjeti. Pa tudi sama komunikacija, tako, potem se razvija in je po čist drugačna tudi na igrišču. Ja. Ok, zdaj imamo mi dva game day, se pravi dan tekme. Večerna tekma, kak je tvoj dnevni ritual? Obvezno neka aktivacija skupna. Ali je to glede na Cipar, igraš poleti, večerna tekma, odzunaj 45, ven imaš kaj hoditi, ostaneš noter, se nekaj zmisliš. Se nekaj, da jih malo streseš, da jih malo daš skupaj, se še kaj pogovoriš, komu daš kakšno nalogo, kaj ponoviš. Ne nekaj, kar je novo, ampak nekaj, kar si že delal, kar on samo da spomneš in to je to. Če pa je tekma popovdne, pa potem brez neke aktivnosti. Zdaj, jaz osebno, mi karantene v smislu en večer prej in tako ne koristijo. Te posebno? Meni osebno ja, ne koristijo. Tudi po izkušnjah nekih fantom danes več ni to potrebno. Tako da je ta karantena recimo dan prej čisto odvisno od tega, ali imajo mogoče, ali bi imeli preveč stresa, če bi bil kaki faktor, ki bi pač kaj preveč zezal. Eto, to je to. Drugače pa. Kaj pa ti? Se pravi, kdaj prihajaš? Potem rečemo, če igraš domačo večerno tekmo, kdaj rad prideš na štadion? Jaz se že doma vse pripravim. To pomeni, pripravim dam skupaj tisto, kar smo delali čez teden in si naredim spet en filmček tega, kaj bom govoril. Da ne bi, jaz si naredim že ja, svojo glavi, neko ja. Tekmo v glavi in se točno pripravim, si še enkrat zapišem. Se mi zdi, da ko si še enkrat zapišeš, pa potem še enkrat prečitaš, pa še enkrat prečitaš, da potem je manjša možnost, da bi res kaj pozabil. Nekaj emocija te včasih lahko tudi zanese kam, pa se kje zaustaviš, pa ne moreš skočiti čez ta zidek. In, v glavnem, meni se, glede na toliko časa, ko se not, mi je vse tako nekako normalno, veš, rabim svoj mir, ne želim imeti nekoga, ki bi me motil, me tudi neko pretiranja sproščenost, ko mi nekdo reče, kaj si tako zategnjen? Kdo te kaj vprašal? V smislu, kaj to pomeni? Jaz sem samo skoncentriran. In vsak ima svoj način, lahko nekdo zganja tudi ne vem kakšen šov. Jaz sem rad miren, sam, skoncentriran, da se pripravim, da si naredim svoj film, da se pripravim tudi, kaj bi mogoče lahko naredil, če bi bilo kaj, pa če se kaj zgodi, ker zmirete, kaj preseneti. Ne? V pol sezoni imaš 3-4 take primere, ki bi rekel človek, kaj je to mogoče, kaj se mi je zgodilo, kaj sem moral narediti. In potem z izkušnjami, oziroma ko se ti je to že zgodilo, pol si lažje pripravljeno se to. Je pa jaz si jednostavno v glavi vse ponavljam in da imaš igralce pol v garderobi? Večinoma, dobro, zdaj to zadnjo postajo na Ortozisu, smo se dobili na kosilu in so šli fantje potem počivati, smo imeli tam sestanek in sestanek smo imeli kar v hotelu, ker je pogoji na stadionu so malo slabši, da sem imel to skupaj v miru in dejansko 90 minut pred tekmo biti na stadionu je zame bistveno preveč. To pomeni spet, je treba lepo to tempirati, da je to enih 70 minut in poštimajo vse skupaj, da imajo potem dovolj časa za se pripraviti. In, ko bi rekel, v glavnem ta aktivacija z moje strani, ta sestanek, ni nič drugega kot to, kar smo govorili že cel teden. Koliko časa pa porabiš, pa? Maksimum 20 minut, pa niti ne. Mogoče se več zaustavim na neki točki, ki nam je v prejšnjem času povzročila neko težavo ali kakorkoli. V glavnem, enostavno grem skozi in ponovim. Da, si ponovim. Še na tablike in pa še na tabli. Jaz to rajši rišem. Mi je,
mi je neka fora za me. Mi je to neki ritual, jaz to narišem igrišča, tako po domače. In se zabavam s tem. Rad rišem. To mi je ostalo iz srednje šole. Smo dosti risali tehnično. In še opozoriš tudi, kje bi lahko oni bili, pa kje morate vi biti. Ma mi, in to je to. Mi, jaz naredim spet skozi vse faze. Koliko si pa ti rad rečemo, da si na, pred tekmo, da dviguješ, da daješ ritem tudi v govoru in to. Ma, da sprašujem, ja. Sprašujem te veš, zakaj. Gledal sem zdaj to dokumentarc, ko so bili Italijani na zadnje evropski, ne? In gledaš tist pač posnetki iz sestankov, zdaj jaz mogoče res vsega ne verjamem, ne, da ne opomote, ne, ampak vsem izgleda manjčini tako res... Totalno miren, umiren, glih toliko, da ne reče, gospodje, jaz vam zaupam, ja. Vemo, kaj nam je cilj, dober igrajte, želim vam srečo na tekmi. Ne, ne jaz tako, če je kakšna izredno pomembna tekma, ki jo čutijo vsi, od mene do fantov, do navijačev in se cel teden govori samo o temu, potem je moj ton malo bolj miren kot drugače. Uh-huh. Če pa imaš občutek, da bojo podcenjevali nasprotnika... Če pa imam občutek, da rabijo malo energy, da so kao lako čemo, potem jih štartam, a večinoma jih štartam jaz sam po sebi. Meni je tekma tako pomembna, meni osebno. Ne da me je, enostavno mi je to praznik, mi je zato delam, zato da bi se na tekmi potem išlo dobro, dobim neko energijo in ker ne moram nobenemu klizati, kot igra, zdaj govori malo bolj na glas. Pogreš po garderobi, ali kaj? Sploh, če je prvi polčas slabo odigran. Ha? Pa dobro, če je slabo odigran, ni problem slabo odigran. Problem je, če dela kdo kaj, kar ne bi smel, ja, glede odnosa ali pa tega, pol pa verjetno kot vsi trenerji. Ker zanimivo mi je bilo, rečemo tudi, ne, Saša Udovič je rekel, ne, ko se je igrala tekma proti Franciji, ne, ja. Rekel, pred tekmo smo se pogovarjali, a se sploh rabimo ogret, ne, ker je adrenalin bil tak, da bi lahko šel ven, pa bi lahko igral. Ne. Kaj to pomeni, rečemo, za tebe tudi, ko so se igrali zdaj te tekme, rečemo v Mariboru kvalifikacije, ali pa si ti veš, da je zadnja tekma, zmagaš, greš naprej v Ligo prvakov, koliko mirit na eni strani igralce, pa sam sebe verjetno, ker je tudi notranja euforija dosti močna, ne, pa na kak način nastopiti na taki tekmi v sestanku noter? Ma, kaj se meni zdi tu ful pomembno? Ne? Tu ta občutek, da dejansko nisi sam, v kakšnem smislu, da nisi sam. Da je vodstvo, da so ljudje okoli tebe, da je tvoj šef, da je fantje, da je to taka zgodba, ki ni odučiraj. To je že nekaj časa se to dela in potem se znaš obnašati, veš, kaj moraš narediti. Ni to, da je, ne pride Liga prvakov, zdaj se mi zberemo in malo pobrcamo in prije Liga prvakov. Ne gre to tako. To pomeni, od zada je toliko dela, da ti verjameš in zdaj tega, ker verjameš, si miren. Vse to ni tako. To je bilo nerviranja, dela, pozitivnega, negativnega, kakorkoli vsega, kar sodi zraven. Samo je to en tako dolg proces, da enostavno ti verjameš, da zmoreš. Jasno je, da je prisotna, ko bi rekel, da je prisotna tista neka nervozica, ki je prisotna bilo proti komu, zdaj, je prisotno. Ne? Samo ker tako verjameš v ta nek proces in to, kar se dogaja, da dejansko se ti ne more nič slabega zgubiti, tudi če ne zmagaš te tekme zdaj, aha, ker je zgodba zmagovalec. Ne? In pol je to brez nekega pretiranega stresa, zelo podobno kot vsakeč. Ej, eno provokativno vprašanje ti bom vsem postavil. Ne? Se pravi, kako izgleda, da ti vodiš prvenstvo kot trener, pa da te menjajo? Kaj se mora odzadi zgoditi? Kako da? Da ti si prvi na lestvici v prvenstvu, aha, to se je tebi zgodil, ne? Ja. Pa da te zamenjajo. To ni da, spet je to, da ni to od zdaj pa zdaj. To, ja. Zdaj si dobil en gol in se menjajo. To je bilo... Ampak na koncu je nerazumljivo. Je razumljivo. Je razumljivo. Ja, je razumljivo. Zakaj? Zdaj tega, ker je
človek, kateri me je pripeljal, predsednik kluba, je bil pritisnjen in ni videl več izhoda. In enostavno se je moral obrniti proti meni. V trenutku, ko se je obrnil proti meni, ni obrnil samo sebe proti meni, ampak je dejansko dodal še pri komu drugemu. In je zgodba se začela rušiti. Nismo mi eno tekmo kihnili, ampak smo bili slabši že kar nekaj časa. Zaradi tega, ker je lastnik kluba zaprl pipo, ker od samega začetka ni bil zame. Ne, da ne bi bil zame, ampak je bil za prejšnjega trenerja. In se ni odobraval zamenjavo, ko je zmanjkalo denarja temu predsedniku, ta mlademu, kateri me je pripeljal, kateri je stal za mano, kateri me je podpiral, do trenutka, ko ni imel več izhoda. In edini izhod je bil potrkati na vrata svojega očeta, bom naredil tako, kot ti želiš od zadnje leto. In potem ti je danes, jutri, pojutršnjem, si gotov. Vse to se čuti, vse to se ve. Vse nismo od včeraj. Se pravi, si v bistvu pričakoval že nekaj časa, da se bo to zgodilo. Ja. Okay. Ker vseeno, ne, bilo je kaj? Zmeraj zgodbo, neko zgodbo, ko nisi, se ti zdi čudna, če jo ne poznaš. Ja. Potem pa, ko zgodbo poznaš, tako kot pa jo doživljaš, tako kot sem jaz, je nekako razumljivo vse in ni ti slučajno veliko presenečenje. Zdaj, mi dva smo krepko v podaljšku že, ne? Vesti govorimo. Čuj, to, ko sem rekel, ne, jaz, ko sem razmišljal, po mojem, mi dva, tudi če bi en teden skup sedela, bi te jaz smel kaj za vprašati, pa kje bi še našel kaj za pokomentirati, a ne? Čeprav danes ne želim veliko se vključevati, sem prepričan, da vsi bolj nas zanima ta tvoja zgodba pa tvoje pogledi. Ampak bomo počas, bomo vse šla proti zaključku, ne? Zdaj, glede na to, da si imel tako igralsko kariero, pa da si dal čez svoje roke že en kup res vrhunskih igralcev, ne? Kaj bi ti rečemo enemu mlademu igralcu, ki bo poslušal, ne? Kam se ne usmeri, kaj ne počne, da bo enkrat uspešen lah igralec? Ni simpel. Kar čuti. Je, te odločitve so tako, ne? Da se odločam v tvojem imenu, se ne bi. Se pravi, more svojo pot. V svojem imenu se pa zelo rad odločam. Pravi, in to mi je bilo, že od majhnega me je bilo ful všeč, da sem se jaz odločil. Pusti me, da se ja, in moji starši so bili super, da so me pustili, da sem se sam odločil. In na koncu, ko je dobro, je super, ko pa ni dobro, pa si tako ali tako ti. Nimaš izhoda, ti si tisti, kateri se je tako odločil in reši to sabo. To je najlažje. Sam naj se odloči, kar misli. Ker na drugi strani, to je tudi pač standardno vprašanje mi je, ne, ko govorimo o igralcih, pa mladih igralcih, so vedno tudi starši zadaj. Ne. In v modernem starševstvu so dostikrat otroci projekt staršev, ne, da je otrok sam svoj projekt za to, da bo pač enkrat uspešen. Kaj bi pa staršem svetoval kljub temu, da z mladimi že dolg nisi delal, ne? Ja. Se pa verjetno še spomneš tudi kaj, kakih komunikacij. Se imam. Ali pa se prehaja mladi igralci v klubeti, ne? Imam sina, kateri več ni otrok, imam ščerko, katera ni otrok, samo sta še zmeraj moja dva. In kakorkoli, ko jih vidiš, da uživajo, da jim je lepo, da nimajo, ko bi rekel, nekih pretiranih težav, da niso pretirano zaskrbljeni, je to super. To pomeni, puste jih, da so zadovoljni, da jim je lepo v skupini, kakorkoli, če govorimo o nogometu, da tam uživajo, da se tam dobro počutijo, da silijo igrati fuzbal. In če je kako kratko trajno razočaranje, je dobrodošlo, ker je normalno, ker te naredi močnejšega in to je to. Naj opazujejo, naj bojo strani, naj se ne mešajo, preveč, preveč. Naj jih imajo radi predvsem. Tako, ja, tako, to je to. A smo kaj posebej pozabili, slučajno?
Ne vem, bomo naredili novo oddajo. Bomo naredili drugo oddajo. Zdaj smo tle. Z velikim veseljem. Me pa, mogoče čiza na konc, ena stvar me zanima. Ali ti veš, ker jaz ne vem, ko govorimo o velikih klubih, ne vem, ali je to rečemo te po Mariboru tudi kdaj je uspevalo. Imam jaz vedno občutek, ko prihajajo sploh te angleški klubi v mesec februar, marec, imajo en tak nihaj na vzdol v formi. To rečemo pač, ko govorimo, da so v prvenstvu nekje v poziciji za prvaka, mogoče imajo tudi kakih 6 pik prednosti, ne? Ampak tempirajo formo tudi za, mogoče za maj za Ligo prvakov, ker napadajo tudi finale Lige prvakov. Ne? A ti veš slučajno, oni grejo takrat v riziko povečanega obsega treninga, zato da bojo v maju boljši, a ste to, si tudi ti kdaj to prakticiral? Na žalost nisem bil nikoli v tem, v tej priložnosti, da bi zato, razmišljal da, o Ligi prvakov. Zato, da se finiš potem drugače odigra. Jaz imam včasih občutek, ko jih gledam v mesecu marcu, da zgleda, da ne morajo ne teč, ne hoditi in da ni to ta ista ekipa. Si to kdaj opazil? Ma to se govori, ne? To se govori Italijanom, da padejo. Zdaj, in potem april, maj pa ponovno zgledajo obnovljeni. To se dosti krat govori. Jaz iskreno nisem niti slučajno imel teh izkušenj, da bi tempiral nekaj za ta zadnji mesec v prvenstvu. Je bila borba zmeraj od začetka do konca. In meni je tudi, ne vem, zdaj če tako gledam, seveda, logično da je, da če si recimo na takem visokem nivoju in so to taki strokovnjaki, ki imajo potem tudi izkušnje, da to znajo voditi. Jaz s tem nisem bil in moj moto je, da imaš program, katerega pičiš in to je to. In to je to. Ja, to okay. Je moje. Jaz upam, da si užival, da ti ni predolg trajala zadeva. Ne? Se pravim, jaz sem zelo vesel, da nam je uspela. Res, če bo še kdaj pripravljen, tam z veseljem povabo, da še kakšne bolj detaljne stvari odpremo. Mogoče bomo dala res, pa bomo risala malo gor po igrišču, da vidimo tvoje tudi sposobnosti lahko. Risanja. Že 2 meseca ne rišem plakatov, bi lahko mi dva risala. Ok, bomo naslednjo oddajo tako naredila. Ful ti hvala, da si bil moj gost. Še enkrat bi se zahvalil Life Class hotelom, da so nam omogočili tale prostor, da smo snemali tukaj. Vsi ostali pa spremljajte nas, sledite nas na Facebooku, na Instagramu, vse posod smo sedaj dosegljivi. Tudi upam, da bo naša spletna stran počasi vzpostavljena, malo interne šale. Hvala za pozornost, pa upam, da kmalo z podobnimi gosti. Hvala. Lepo zdrav.